Dober dan, spoštovane svetnice in svetniki, uslužbenci občinske uprave, predsednik nadzornega odbora, predstavniki medijev in vsi, ki nas spremljate preko TV sprejemnikov, prijazno pozdravljeni na 12. seji, na 12. redni seji občinskega sveta občine Lenart. Za to sejo so se opravičile naslednje svetnice, gospa Simona Capl, gospa Mojca Čep in gospa Petra Krepek Cafnik. Za pričetek seje pa se je opravičil gospod David Magoša. Vidim, da je tukaj v dvorani prisotnih 11 članic in članov občinskega sveta. Prosim, da tudi za glasovalno napravo ugotovimo prisotnost pred pričetkom nadaljnih opravil. Tako, naprava je pokazala sicer 11, dela je vse. Tako. Ugotavljam, da je občinski svet sklepčen. Na sejo sem vabil poleg članic in članov občinskega sveta uprave, uslužbencev občinske uprave, tudi predsednika nadzornega odbora. K točkam dnevnega reda pa so povabljeni gospa Klavdija Dvoršak, namestnica direktorja zdravstvenega doma Lenart, in k 11. točki dnevnega reda je pa povabljen gospod Robert Gostinčar, ki je pripravil tudi projekt za ta DIP, ki ga bomo v okviru 11. točke sprejemali. Torej, lahko preidemo na drugo točko dnevnega reda in pregledamo zapis sklepov prejšnje 11. seje občinskega sveta. Sprašujem svetnice in svetnike, ali ima kdo morda kakšno pripombo na tako zapisane sklepe, kot ste jih prejeli z sklicem. Vkolikor ni nobenih pripomb, prosim, da z glasovanjem potrdite zapis sklepov prejšnje seje. Za je glasovalo 11 članov občinskega sveta, torej sklepi so potrjeni. Sklicem 24. septembra ste prejeli tudi predlog dnevnega reda skupaj z gradivom. Za 8. točko ste prejeli, mislim, da dan kasneje dnevni red. In ta dnevni red je tudi objavljen na naši spletni strani www.lenart.si. Tako da so pravzaprav vsi pogoji, da lahko gremo na odločanje in sprejem dnevnega reda. Torej, jaz kot predlagatelj ne predlagam nobenega umika točke dnevnega reda. Sprašujem, ali so nastali kakšni razlogi po sklicu, da bi bilo potrebno razširiti točko dnevnega reda s kakšno temo. Ugotavljam, da ne. Zato predlagam oziroma sprašujem, ali želi kdo razpravljati o predlaganem dnevnem redu z 11 točkami, tako kot je bilo predlagano sklicem. Ne. Prosim, da z glasovanjem potrdite predlog dnevnega reda. Za potrditev dnevnega reda je glasovalo 11 članov občinskega sveta, dnevni red je sprejet in lahko preidemo na 4. točko, poročilo župana.
Torej, nekaj stvari, ki vam jih ki vam jih želim povedati, tudi vam in tudi javnosti, glede zadev, ki so se pač dogajale od prejšnje seje do zdaj in tudi še se tudi bodo nadaljevale. Najprvo povem, da bomo imeli v okviru občinskega praznika, kateri bo letos 8. novembra. V tem času bomo imeli tudi poleg ostalih prireditev, v kratkem bomo tudi pripravili predlog, bomo imeli tudi otvoritev prizidka zdravstvenega doma, torej to bomo opravili v okviru praznovanja občinskega praznika, da bomo odprli tudi ta prizidek, ki je bil, je že končan in ima uporabno dovoljenje. Naslednja zadeva so kolesarske poti. Izvajalec izgradnjo kolesarske poti proti Sveti Trojici čez naselje Radehova je zahteval podaljšanje roka za izvedbo in pričakujemo, da bo podaljšanje roka je do zadnjega novembra in pričakujemo, da bo v tem času tudi ta investicija končana. Prav tako je Direkcija za ceste izbrala izvajalca za izgradnjo kolesarske poti od Lena parka pa do odcepa za Voličino. Ta kratek, bom rekel, 500-metrski pas oziroma nekaj manj, to je rok za končanje je tudi konec novembra. Investicija v prizidek osnovne šole Lenart, po zadnjem sestanku smo ugotovili, da izvajalci, tako so saj povedali, da zaradi vremena so v rahli zamudi po planu, ampak pravijo, da bo zadeva, da bodo neka dela lahko tudi sporedno delali, tako da se ne bojijo, da bi pač rok, ki je pogodbeni rok, konec meseca julija prihodnje leto, pravijo, da ni ogrožen. Začeli smo z izgradnjo ceste Nadbišec-Gočova. Ta cesta je bila zelo dotrajana in tukaj bomo pač izvedli ta vzdrževalna dela. Pravzaprav ta dela že potekajo. Poleg tega veste, da smo uspeli na razpisu za samooskrbne elektrarne, in sicer 4 v naši občini, ena je v Voličini na Balin placu in na novem gasilskem domu, druga bo na večnamenskem prostoru na Poleni, športno-rekreacijskem centru, ena bo na osnovni šoli Lenart in četrta na vrtcu Lenart. Torej gre za samooskrbne elektrarne, vrednost te investicije je, mislim, da nekaj čez 800 tisoč evrov, gre pa za 700 kW nazivne moči v vseh 4 elektrarnah in pričakujemo, da bo tukaj se lahko preko panelov solarnih panelov pridelalo čez 800 megavatnih ur električne energije. Prav je, da vas tudi seznanim, najbrž ste tudi bili obveščeni o tem, z tem projektom, projekt Revital Lab, katerega izvaja Fakulteta za arhitekturo iz Ljubljane z drugimi fakultetami glede namembnosti gradu Hrastovec.
projekt je nekako, bo potekal še eno leto, ampak zdaj je nekako v sklepni fazi teh zbiranja podatkov. V avli občinske stavbe si lahko ogledate makete in te panele, kjer je tudi podrobneje opisano, kaj si v tem študijskem smislu predstavljajo, kaj bi lahko bilo v tem gradu, takrat, ko se bo pač izpraznil. Veste, da so, da je v prejšnjem mesecu so že preselili, mislim, da okoli 70 varovancev iz gradu v te novo nastale objekte tukaj ob domu za starejše. Tako da v gradu je še, mislim, da okoli 80 ljudi in za 40 ljudi je še potrebno najti prostor. Načrtujejo, da bodo ti prostori nekje v okolici, morda tudi v kakšni drugi občini, še tako, kot jih je že veliko, tako da v roku dobrega leta, do dveh let, bi potem ta stavba gradu lahko bila izpraznjena, prazna in bi potem seveda služila lahko nekemu drugemu namenu. Naslednja zadeva je občinski prostorski načrt. Mi smo so zahtevano dokumentacijo poslali na ministrstvo. Do 12. ima ministrstvo rok, da pregleda in poda mnenje. Po nekih informacijah, ki jih imamo od teh uradnikov, bi se lahko nadejali, da bomo končno lahko dali po tem roku, se pravi 12. oktobra, to v javno obravnavo. Tako kaže in bomo videli, če bodo zadovoljni s tem, kar smo pripravili in kar so pripravili naši strokovnjaki za prostorsko planiranje. In še ena zadeva, približuje se občinski praznik, najbrž ste zasledili, da je rok do 10. tega meseca za prijavo nagrajenk in nagrajencev, torej je javni razpis, tako da če ima kdo kakšno idejo, lahko tudi koga predlaga za nagrado, katere bodo pač na občinski proslavi, ki bo 8. novembra, da bodo takrat tudi te nagrade podeljene. Toliko, spoštovane svetnice in svetniki, o tej točki mojega poročila. Sedaj pa preidemo na naslednjo točko, to so pa pobude in vprašanja svetnic in svetnikov. Prosim, kdo želi podati pobudo ali predlog. Prvi se je prijavil, mislim, da gospod Goraz Vlar. Prosim, izvolite. Lep pozdrav vsem. Čisto na kratko, včeraj smo imeli odbor, smo zelo lepo in konstruktivno se pogovorili, pa vendar bi še enkrat samo spomnil in poprosil, če se pred tem še večjim deževjem in pred tem listjem, ki bo z jesenjo še ga več, lahko prekontrolirajo otoki, predvsem tam na trgu so vditve 14, 15, 16, so tam, kjer so ravne površine, polni vsega neprimernega in ne požira dobro vode, voda stoji pred vhodi, potem tudi, ko zamrzne, je to nevarno in neprimerno. Tako da tole pa prosim, če še bo čas in vreme, da se pregleda tale dve leti stara gozdna učna pot nad enoto zavoda Hrastovec
je zelo lepa in zelo obljudena, ampak ga je malo trava prerasla in iz tiste njive je pred dvema letoma, ko je bilo tisto hudo deževje, naneslo ilovice in vsega. In hodijo tudi šolarji, hodijo vrčevski otroci in je bilo enih 100 metrov treba malo urediti pa malo narediti jarka. Je pa bilo to že včeraj obljubljeno, ampak vseeno, ker sem tudi nekomu to obljubil. Še enkrat čisto na kratko. Hvala lepa. Hvala lepa. Tako kot smo povedali, res je, ta vzdrževalna dela bomo opravili. Tudi kar tiče otokov, tukaj, ki ste jih omenili na Trgu osvoboditve, je še jih tudi nekaj takšnih akutnih zadev, ki jih je potrebno rešiti. In to bomo tudi naredili, nekaj smo že, ne vem, če ste opazili, da smo melioracijske jarke okoli nove industrijske cone in stare industrijske cone, tukaj pod TBP-jem mimo veterinarske postaje do reke do Velke, to je sčiščeno, da se pač da voda več ne zastaja ob teh velikih nalivih. Potem smo tudi ene odtočne cevi dogradili v stari industrijski coni in tudi od bivšega preventa. Tudi tisti melioracijski jarek, ki zadržuje vodo na področju preventa, smo ga tudi sčistili, tako da pričakujemo, da bo pač ob teh nalivih in deževju, katerega smo često priča, da bo seveda to tudi uspešno delovalo. Naslednji je, mislim, da je Gregor, ja, gospod Gregor Širovnik, izvolite. Hvala lepa za veselje, gospod župan, lep pozdrav vsem skupaj, vsem, ki nas spremljajo. V bistvu imam dve eno pobudo pa eno vprašanje. Začel bi z pobudo, sicer Franc Grajfoner iz Spodnje Voličine 10, že dve leti, da najmo rekel, trpi zaradi sanacije javnega vodovoda. Prekopano ima cesto, pa bi prosil, če se vsaj nekako zakrpa te lukne, da vam olajšam, to je pri letri, gor, ja, tukaj je bilo plaz, v bistvu se je saniral plaz, pa javni vodovod, ker je bilo potrgano, pa zdaj že dve leti tam to vse skup žalostno zgleda. Kot drugo pa imam vprašanje, ko sem na prejšnji seji, ki je bilo, ne vem, zdaj, kako dva meseca nazaj postavil, pa nisem prejel dobenega odgovora glede ceste v Selce, ko se je urejal plaz, kako se bo, kaj to urejalo, tako da bi še prosil mogoče za odgovor. Hvala lepa. Ja, mislim, da je v gradivo je del odgovora, glede na sanat, to je ta cesta, ki greč v proti Slaniču, ne? No, tukaj je res, ja, ta cesta je bila, ta plaz je bil saniran, cesta popravljena, in zdaj se na enem delu se pojavil ponovno prijavo, pač pojavo plaz. Mislim, da je že del plazu saniran na način, da so se traverze, se s traverzami en del zaščito, potrebno je še narediti drenažo in založiti z pač s ustreznim kamenjem. To se pogovarjamo z izvajalcem in nadzorom in to bi želeli urediti v sklopu garancije. Namreč konec tega leta tudi poteče garancija na ta dela, tako da, kot rečeno, delno je že narejeno, ono pa pričakujemo, da bo v najkrajšem času. Tako takšni so ti pogovori pač potekajo tudi s pomočjo nadzora in izvajalcev. Vse, če je bilo pravi čas reklamirano, potem tudi, če se dela zavleče v naslednje leto, potem to ne predstavlja dobenega problema, ne? No, mi smo pač te postopke ustrezno
nakazali in pričakujemo, da bo tudi to sanirano, ker ne gre za neka zelo obsežna dela, ampak ne vemo pa, kako se bo nadaljevalo, vkolikor ne bi tega sanirali. Hvala lepa. Besedo želi svetnik gospod Aleš Smrdelj. Izvolite. Lep pozdrav vsem, hvala za besedo. Jaz imam eno vprašanje in en apel. Vprašanje se nanaša na lokalno cesto v Spodnji Voličini. To je tam po domač povedano, ker se gre proti domačiji Bezjak in pa Daks. Tam je enih 50 metrov ceste, ki je bila poškodovana zaradi tistega plazu, istočasno, kot se je zgodilo tudi v Zamarkovi. Zdaj tam je že dolgo, čeprav je tudi še dlje trajalo, je že dolgo tudi sanirano, ta del ceste je pa ostal neasfaltiran. Zdaj pa lokalne stanovalce zanima, se je pozabilo na njih ali je to še v kakem planu in če, kdaj. Drug apel je pa v bistvu za Poleno. Tam je potrebno pa malo urediti Grmičevje. Grmičevje je že kar nekaj časa spet hudo preraslo, tudi meje samega športnega objekta in pa v bistvu tudi ograja že kar krepko dotrajena, tako da bi bilo dobro, če se malo osveži. Ne. Hvala. Dobro. Verjetno ne pričakujete v tem trenutku odgovora, ker jaz zdaj ne vem, če lahko kdo od sodelavce, ali so ta asfalterska dela naročena, jaz ne vem, če kdo ve. Nima vzdrževalec tega naročenega? Ne še? Aha, dobro. Bomo pisno odgovorili, ustrezno pozvali izvajalca, pa vam potem tudi pisno odgovorili za eno in drugo. Besedo želi svetnik gospod Maksimilijan Šuman. Hvala lepa za besedo, gospod župan. Vsi lepo pozdravljeni. Jaz morda ne bom povedal nič kaj novega. Najprej bi seveda izrazil zelo veliko zadovoljstvo in pohvalo, da se kolesarska pot skozi Radehovo že asfaltira in računamo, da se bojo zadeve dejansko tudi zaključile, kot ste gospod župan že povedali. Potem pa druga moje vprašanje pa se praktično nanaša na zdravstveni dom Lenart. Sicer ste na en del že odgovorili, to je praktično v tistem delu, da se bo otvoritev tega 2 milijona vrednega prizidka zgodila v ob občinskem prazniku, kot ste prej v uvodoma omenili. Jaz pa bi morda pač na pobudo občanov pa še vseeno enkrat izpostavil problematiko, ki, za katero smo izvedeli tudi verjetno občinski svetniki iz medijev oziroma iz klicev obupanih, bom rekel, občanov, da dejansko dva zdravnika zapuščata naš javni del zdravstvenega doma Lenart. In v tem oziru sem tudi upravil še enkrat eno analizo, ki sem jo tudi predstavil sicer leta 2017, kjer smo dejansko imeli takrat cirka 15 tisoč opredeljenih pacijentov, od tega jih je javni zavod pokrival 5500, 10 tisoč pa koncesionari, to se pravi 65% že takrat. Sedaj imamo opredeljenih pacijentov 17796, to je na povčerajšnji objavi na Zavodu za za zdravstveno varstvo. In od tega jih praktično imajo opredeljenih koncesionarje 11400, javni zavod pa 6300. Po odpovedi dveh zdravnic pa bo dejansko zmanjkalo praktično več kot 2000 ljudi bo ostalo brez zdravnika. In to se mi zdi zelo pomembno, zaradi tega imam še tu praktično nekaj nanizanih vprašanj, na katera bi prosil, če ne bo možno, da se danes odgovori, da pač dobim odgovore. Najprej prvo vprašanje,
zakaj vodstvo zdravstvenega doma ni koncesionarjem ponudilo v najem novih prostorov, glede na to, da so že pred 5 leti obravnavali ali pa bom rekel večino pacijentov imeli opredeljenih oni. Potem druga točka me zanima, zakaj v teh kriznih razmerah direktor sam odpoveduje paciente. Namreč iz analize sem ugotovil, da je leta 2019 imel opredeljenih 982 pacijentov, z letošnjim letom pa jih ima še samo 165. To pomeni, on je edini od zdravnikov, ki je več kot 800 pacijentov dal sam odpoved v zdravstvenem domu. To morda bo verjetno lahko tudi sam pojasnil. V teh kriznih razmerah pač tudi mislim, da direktor svojega dela zagotovo ne opravlja skrbno, kot navaja mogoče v svojem letnem načrtu za 2024 in finančnem planu, ki je tudi objavljen na spletni strani zdravstvenega doma. Že če samo pogledamo zavihek spletne strani predstavitve zdravstvenega doma, vidimo, da so kratkoročni cilji, naprimer napisani: v letu 2013 bo realizacija planiranih zdravstvenih storitev v skladu s pogodbo z ZZZS, obvladovanje čakalnih dob in tak dalje. To pomeni, ukvarjajo se z obliko, ne pa z vsebino, in mislim, da bom rekel, v 10 letih bi lahko tudi podatke na spletni strani imeli ažurirane ali pa vse popravljane. Potem me zanima, v skladu s 37. členom lahko zavod oddaja proste prostorske zmogljivosti v najem po poprejšnjem soglasju župana. Mene zanima, gospod župan, ali vam je direktor podal predlog, da bi koncesionarjem omogočili boljše in nove prostore, ker to je praktično njegova možnost skladno z statutom zavoda. Potem pa druga zadeva, ki pa me zanima, naslednje vprašanje, se ta vprašanja lahko tudi pošljem pisno. Ali je direktor zdravstvenega doma Lenart pridobil vaše soglasje, soglasje župana za najemanje dodatnih površin po celotnem Lenartu? Govorim za prostore v industrijski coni Lenart na Ilovnikovi, fitness prostore in tak dalje. Namreč, če pogledam v finančni načrt za leto 2024, ugotavljam, da je načrt za obsega 28 000 evrov za najem poslovnih prostorov strani zdravstvenega doma. Če bi to preračunal po 10 evrov na kvadratni meter, pomeni, da zdravstveni dom mesečno najema nekje 230 kvadratnih metrov površin. Mene zanima, ali so te površine, zakaj so namenjene, ali so, je to samo za center za krepitev zdravja, ker center za krepitev zdravja nam ne sme biti ravno primarna prioriteta, ampak mi moramo primarno skrbeti za to, da zagotavljamo zdravstveno oskrbo in rabimo najprej zdravnike. In se mi zdi, da je tu malo fokus grešen, tako da na to bi prosil odgovor. Potem, zakaj ima vodstvo 2 nova avtomobila, reševalna vozila pa imajo več kot 100 000 km in po glavnem se kupujejo rabljena. Naslednja stvar, zakaj direktor ni racionaliziral telefonije v zdravstvenem domu? Letni strošek po planu raznih paketov znaša cirka 42 000 evrov, kar pomeni 3 400 evrov na mesec. Po moji oceni, če bi organiziral IP telefonijo, računalniško telefonijo, ki ima večina sodobnih družb, bi zagotovo, bi pa še vzdrževanje centrale, ki bi jo verjetno tudi lahko reševal tisti, ki bi uredil IP telefonijo, to so običajno ponudniki storitev, ali je to Telekom, A1 in podobne, bi ta strošek lahko bil zagotovo vse prepolovljen. Potem me zanima, ali res mora zdravstveni dom v dobi digitalizacije kupiti 5 fotokopirnih strojev po ceni 600 evrov. To je namreč v objavljenem planu, lahko si pogledate na spletni strani. Pa kdo v zdravstvenem domu Lenart potrebuje nov telefon za 854 evrov? V planu so 3 komadi. Jaz mislim, da jih vse firme praktično dobivajo dan danes od distributerjev,
če pač sklenejo naročnino za neko obdobje. Potem naslednje vprašanje, že me zanima, ali je zdravstveni dom Lenart družinsko podjetje direktorja Krambergerja, njegova partnerka je namreč računovodkinja in tako finančne načrte urejata sama, kar menim, da je vsaj neetično, če že ni sporno. Potem pa še, zakaj v programu dela in finančnem načrtu ni izpostavljeno, da se zdravstveno varstvo na primarni ravni zagotavlja skupaj s koncesionarji, ki, kot sem že prej sam omenil, pokrivajo 65% opredeljenih pacijentov. In nazadnje, zakaj svet zavoda skladno s statutom ne razreši direktorja, ki dela razsipno, razdiralno, po mojih podatkih celo izvaja mobing do osebja znotraj ustanove, če ne verjamete mojim besedam, naročite poligraf test med zaposlenimi. Če svet zavoda ni sposoben razrešiti direktorja, potem predlagam, da občinski svet razreši svet zavoda. Tako, to je zdaj v kratkem, jaz mislim, da nisem povedal nič novega. Vem pa, da pa se bojim, da ne bo naša občina v kratkem v medijih podobno, kot se dogaja v Slovenski Bistrici in po mojem občutku je direktor na tem mestu opravil več dela bolj v lastni organizaciji, da skrbi za svoje zadeve, manj pa za, bom rekel, skrbi za zdravstvene primarne potrebe našega zdravstvenega doma. In sedaj smo zgradili objekt za 2 milijona evrov in točno ti dve, ki sta tudi v finančnem planu napisani, da se bota preselile v nove prostore, ti dve zdravnici sta pa dali odpoved. In jaz mislim, da je to alarm, ki se ga moramo vsi svetniki zavedati in menimo, da moramo tudi prevzeti tisti del odgovornosti, da morda tisti, ki smo na to opozarjali, nismo smeli biti glasni, eni pa niste nič rekli in zato je taka situacija. Hvala za besedo. Hvala lepa. Pričakujem, da boste to, kar ste navedli, da boste dali pisno, da bomo vam lahko tudi te odgovore priskrbeli, ker tudi gospod Vršak, ki je tukaj, ne more na ta vprašanja odgovarjati. Tako da, prosim, če date to pisno, pa bomo do naslednje seje na ta vprašanja odgovorili oziroma pozvali vodstvo zdravstvenega doma in direktorja, da te stvari, ki ste jih tukaj nanizali, pojasni. Ne, gre za zelo tudi takšne osebne zadeve. Jaz se do tega seveda ne bom opredeljeval. V tisti točki, v moji točki poročilo župana, pa nisem sicer posebej navedel, ampak ker imamo točko odloko podelitvi koncesije za upravljanje javne službe v osnovni zdravstveni dejavnosti, sem mislil, da bomo pač te stvari tudi takrat lažje v razpravi tudi vsebinsko o teh zadevah govorili. Ampak tukaj res ste kar precej stvari povedali, ne? Ampak načelno ne, problem zdravstva ni samo v Lenartu, kar tiče odnosa med javnim in zasebnim in kar tiče pomanjkanja zdravnikov, potem opredelitve pacijentov, vse te zadeve so vse slovenski problem. In zdaj je zadeva taka, da je zavod javnega zavoda poslal na občino predlog oziroma sprejeli so sklep, da ne morejo več zagotavljati programu javne službe in zato smo mi predlagali takoj, ker se je to zgodilo tik pred sklicem seje, smo pripravili odlok in pripravili tudi to točko. Seveda bo še priložnost potem v razpravi in tudi
še v okviru druge razprave in še druge obravnave. Glejte, stvari niso tako enostavne. Danes smo sedeli v trojici župani šestih občin in smo se tudi seznanili z tem problemom zdravstva, tako da bomo imeli v prihodnjem tednu, bomo sklicali, jutri bomo sklicali za prihodnji teden sestanek z javnim zavodom in koncesionarje glede opravljanja programov družinske medicine. Tako da stvari niso enostavne in tudi enostavnih rešitev ni, ker problemi so si zelo podobni pri različnih javnih zavodih v celotnem slovenskem prostoru. Namreč direkt oziroma zdravniki splošne medicine v javnem zavodu v našem zdravstvenem domu, mislim, da jih je zadnjih šest, ki so pa šli na drugo delovno mesto, so šli delati ali so dobili koncesijo ali so pa šli opravljati dejavnost nekemu drugemu zasebniku. Torej, v javnem zavodu si pač pridobijo neka znanja, neke izkušnje, uredijo se neke statuse, če hočete tudi državljanstvo, potem, ko je to urejeno, pa pač lahko grejo delati drugam. Mi bomo, seveda, če bomo ta odlok sprejeli, potem pridobili soglasje ministrstva in Zavoda za zdravstveno zavarovanje, bomo peljali postopke naprej za podelitev koncesije. Kar se mene tiče, pa najbrž tudi, če lahko rečem, verjetno mu tudi tukaj najdli soglasje, da če je rešitev v tem, da podelimo koncesije za vse programe, bomo to tudi storili. Najbrž ljudje, za ljudi ni važno, ne, ali gre k zdravniku, važno je, da ima opredeljenega zdravnika, ni pa važno, ali gre k zasebniku, ali gre k zdravniku, ki je v službi v javnem zavodu. Čeprav to, kar je bilo povedano od svetnika gospoda Maksimilijana Šumana, mi imamo tudi tukaj tudi razna, tudi marsikdo pride kaj na občino povedati, nekateri tudi napišejo. Tudi zasebniki imajo z izvajanjem programov težave. Stvari niso črno-bele in niso tako enoznačne, da bi lahko rekli, da zasebniki delajo dobro oziroma delajo optimalno. Tisti, ki so pa v javnem zavodu, pa seveda ravno nasprotno ne delajo v redu. Tako vse mi tukaj, ne, kot občina in tudi kot občinski svet, najbrž moramo si narediti eno pravo sliko, da bomo videli, da ne bomo komu delali krivice. Danes na tem sestanku v trojici je bilo od dveh kolegov zagotovljeno, da njihov koncesionar izvaja urgenco in pol, ko smo preverjali, ni izvajal urgence. Urgence praktično noče nihče delati. In v pogodbi imajo koncesionarji jasno zapisano, da morajo delati urgenco. In oni je ne delajo. Ne delajo, ne, in kaj ne naredimo? Jaz sem se pogovarjal tudi z zasebniki in kaj, naj pogodbo odpovemo, potem še zasebnikov več ne bomo imeli, oni pa tak sami grejo. Tako da, veste, jaz si nikoli na tem mestu nisem domišljal, da bom lahko torej vse probleme zdravstva, ki so, da bomo lahko to reševali
tako, da bomo rekli, zdaj pa morate delati tako, morate delati v tej obliki, ne? Ker tudi veste, da v zakonu o zdravstveni dejavnosti, pa zakonu o lokalni samoupravi je, so določene stvari zelo jasno napisane, kar se pa izvedb tiče, pa je drugo. Ne? Tako da tisti, ki ste gledali Odmeve pred včerajšnjim ali plenarno zasedanje državnega zbora, ko je premijer povedal, ne, da je za nastalo situacijo v Slovenski Bistrci kriva direktorica in župan, in pol je še pa dal, še nadaljeval stavek, da ve, da se ve, v kateri stranki je ta župan, ko premijer dr. Golob nekaj takega izjave, to je milo rečeno sramota. To bi lahko rekel nekdo na ulici. Ne more pa reči predsednik vlade, ne, ki ve, zakaj se gre. In jaz pričakujem podobno zadevo prej ali slej, da bo se to zgodilo v Lenartu. Da bomo tukaj morda tudi imeli kakšno vrsto in bo tudi Kramberger kriv za, to, za vse to, eden ali drugi. Jaz res bi lahko marsikaj, bi lahko, ne vem, kakšne druge odločitve sprejeli, tudi v zdravstvenem domu je nekaj stvari zagotovo takih, ki so, o katerih se bi lahko pogovarjali. Mislim pa, da se ne moramo pogovarjati, da smo mi zdravstveni dom prizidek naredili s 500 kvadrati in moramo zdaj prvenstveno ponuditi to zasebnikom, da če želijo iti not, ne. Mislim, da takega stališča jaz ne bi zavzel, ne, ker zasebniki so si takrat, ko so šli v zasebništvo, so si izbrali prostore tiste, katere so želeli in te prostore imajo zdržavane, ne, ampak kar se dogovora tiče, tudi, glej, zdravstveni dom je, prizidek je narejen in kdo bo tam not delo, hvala Bogu, če bomo koga dobili. Tako da, glejte, stvari niso enostavne in lokalna skupnost, občina, ne more reševati problema zdravstva sama. Če si pogledate postopek podelitve koncesij, veste, vemo, kako poteka, potem bomo pri naslednji točki, bo to tudi pojasnjeno. Mi v bistvu neki postop, mi se odločimo na osnovi tega, ko dobimo sporočilo javnega zavoda, da več ne more zagotavljati zdravstvene dejavnosti, potem pa občina pelje postopek. Del na občinskem svetu, pridobiva soglasja ministrstva, zavoda za zdravstveno zavarovanje, opravi prvo in drugo branje, ko te dokumente sprejme, gre v javni razpis in pač poskuša pridobiti koncesijo, na katero ponovno da ministrstvo za zdravje soglasje na odločbo in mislim, da tudi na pogodbo. To je ta postopek. Ne? Tako da, glejte, stvari, kot rečeno, niso črno-bele in zdravstvo, medicina, ne, to je pa taka subtilna zadeva, ne, katero pač moramo tudi, bi rekel, z neko nekako obravnavati, mislim, da ne na horuk. Ne. Gospod Maksimilijan, želite še besedo? Ja, izvolite. Hvala za besedo, gospod župan. Jaz se vsekakor z vami strinjam, da je zdravstvo naj rešujejo strokovnjaki za zdravstvo, mi pa vemo, kaj so naše obveze. Ne? In obveza ustanovitelja je, da organizira zdravstvene, pač te nepremičnine in da skrbi in bdi nad vodstvom. In tu mislim, da mi svoje naloge nismo opravili. Kar se pa tiče tega, zdaj, kdo je koliko zaseden, pa kdo dela, bom rekel, urgentno službo, pa tak dalje, pa bom rekel, je že predmet zdravstvenih razmerij in direktorja v zdravstvenem domu, ki pač očitno teh stvari ni znal skoordinirati. Dejstvo je, da je pri tem treba tudi upoštevati kvociente, ki so na spletni strani zdravstvene zavarovalnice ZZZS objavljeni in moramo pač priznati, kar se iz teh tabel tudi vidi, da koncesionari
presegajo povprečje svoje dejavnosti vsaj za 30, eni celo za 60%, dočim zaposleni v javnem sektorju pa tega ali pa v javnem delu zdravstvenega doma pa tega ne dosegajo in zaradi tega preseganja potem oni zagotovo ne morejo upravljati tega, tega dela, ker, ker so že zato pa pred poservisirajo več ljudi, da pa se ne bova narobe razumela, jaz ne samo za zdravstvo, tudi za druge stvari pravim, da nikjer ni dobro nobena skrajnost in nikdar nisem zagovarjal, tako kot vi želite to interpretirati, da sem proti javnemu zdravstvu. Jaz sem zelo za javno zdravstvo, če bi to normalno funkcioniralo. Če pa vidimo, da javni del enostavno ni sposoben normalno funkcionirati, kar vidimo tudi na drugih področjih, pa če je naša dolžnost, da moramo zagotoviti, da bojo naši občani imeli zagotovljenega zdravnika, potem pa zgleda, da ne bomo imeli druge možnosti. In mi je znano, da so se nekateri zdravstveni domi v Sloveniji že odločili, da so tudi koncesionarjem ponudili prostore, kar se mi zdi zagotovo bolj pametno, kot pa če bomo jih imeli prazne. Se pa seveda pogoji najema lahko za to spremenijo. Hvala za besedo. Ja, glejte, če bomo uspeli dobiti koncesionare, bomo jim tudi ponudili prostore. Vse te, ti prostori so namenjeni za, za zdravstvo. Ne? Tako da to je najbrž, jaz sem pač razumel vas, da bi te nove prostore, ki jih so zdaj, ne bi mogli obstoječim zasebnikom, bi jih morali ponuditi. To ste najbrž... Ja, ja, ampak ti imajo prostore v, jav, v javnem zavodu. Kaj bi jim na zalogo ponudili, ali kaj? Mi, ko bomo oddali koncesijo, takrat bomo oprosite, tudi prostore ponudili. Če dovolite, to je tisti del, za katerega me za to mizo niste nikdar poslušali, ker ste pač vedno podpirali direktorja. Gre za ta del, da takrat, ko smo usklajevali projektno nalogo, bi lahko tudi obstoječe koncesionare vprašali, ali imajo vizijo, da bojo imeli bodoče več zaposlenih in morda bi se kdo od njih odločil, da bi vzel večje pa novejše prostore tudi za večjo ceno. Zdaj pa pač smo to priložnost ravno zaradi tega izgubili, ker se direktor z koncesionari v svojem zdravstvenem, pa v njegovem, bom tak rekel, zdravstvenem domu sploh ne pogovarja, ne? Kar je pa absurd, ker jaz mislim, da bi je on tam postavljen v dobro vseh nas, da pokriva tako javni del, kot skrbi za tiste, ki jih ima v stavbi. Hvala za besedo. Glejte, težko, eden sam se ne more pogovarjati in kot rečeno, niso, stvari niso črno-bele. To še ponavljam enkrat in če hočemo tudi kvalitetno odločati, moramo imeti stališča in podatke z obeh strani. Ni to tak, da so zdaj ene, je čisto vse ok, pri drugih je pa vse narobe. Tako da, kot rečeno, tudi mi imamo podatke na občini, ko nam pač uporabniki marsikaj povejo, prinesejo dokumentacijo in tudi povejo o enih in drugih. Ne? Torej, na ostale zadeve pričakujemo, za, torej vašo stališče pričakujemo pisno, da bomo vam lahko tudi pisno odgovorili. Besedo dajem še gospodu svetniku Silvo Muršecu. Prosim, gospod Silvo. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav vsem navzočim svetnikom, članom občinske uprave in seveda tudi lep pozdrav vsem našim gledalcem pred zasloni. Najprej imam tri kratke pobude občanov, ki sem jih prejel v tem času. In sicer prva pobuda je občana Viniške vasi in pravi, da so imeli težavo, ker je operater kabelske televizije želel položiti optični vod preko zemljišča Zavoda Hrastavec. Tega niso uspeli storiti, ker je zavod zahteval odškodnino občani, torej občino prosil za pomoč pri rešitvi zapleta. Začasno so zadevo rešili tako, da so optični kabel namestili nadzemno na drogovih. Kam so, lahko ponovite, kam so namestili?
na drugove. Po luftu, po zraku. Aha, ja, dobro. To pa meni, da tam pač naselje poleg gradu, ti bloki optični kabel pa teče nekje spodaj in so pač rešili tako, da stali po zraku. Časno. Druga zadeva istega gospoda občana sprašuje, zakaj v drevoredu za Markovi, torej cesta od trgovine Marko proti gradu, torej zakaj v tistem drevoredu sveti vsaka druga svetilka javne razsvetljave, torej želeli bi si, da bi tam vse svetilke svetile, ker je cesta zelo obiskana tudi zaradi varovancev zavoda in v želji, da bi promet tekel varno, bi želeli imeti tam boljšo razsvetljavo. No in tretja pobuda ali želja občana, ki je hkrati lastnik objekta v industrijski coni, daje pobudo, da v križišču, tam ko je AMZS, Raiffeisen, Mercator, Interzero, izgradimo povozno križišče, podobno kot je malo naprej pri Lidl. Tisto križišče tam namreč ima potek s prednostno cesto in dva, tri priključke, ne, in je rahla nerodna situacija tam včasih, sploh kadar gredo delavci iz službe in mogoče bi eno tako manjše križišče lahko rešilo marsikateri problem. No in še dve malo daljši zadevi. Svetniška skupina Gibanja Svoboda je v zadnjih dveh letih tvorno in aktivno sodelovala pri vseh vprašanjih, ki se tičejo življenja občanov in dela občine. V želji, da vsem občanom naše občine, obiskovalcem in ljudem v tranzitu omogočimo boljše in varnejše pogoje za bivanje in za tranzit skozi kraj, smo podali vrsto pobud oziroma predlogov. Žal ugotavljamo, da mnoge ali pa vsaj nekatere izmed teh pobud niso bile deležne ustrezne podpore oziroma še niso bile realizirane. Naprimer, pobude, ki se nanašajo na večjo prometno varnost, tako smo recimo predlagali podaljšanje pospeševalnega pasu na avtocesti, podaljšanje nekaterih con z hitrostjo omejeno na 30 km na uro, dali smo pobude zvezi s horizontalno in vertikalno prometno signalizacijo in še kaj. Ter na druge strani je druge pobude, ki se nanašajo na izboljšano mobilnost občanov znotraj kraja in seveda znotraj občine. V mislih imam uvedbo mini avtobusnega prevoza. Kot veste, sem sam pred meseci pripravil spletno anketo, ki je bila na voljo na spletu, vsem javno dostopna in rezultate te ankete sem zbral. Če želite, izvolite pogledati. Torej, to anketo je izpolnilo 49 občank in občanov. Skoraj 96% se jih strinja z uvedbo mini avtobusnega prevoza. Skoraj ena tretjina vprašanih pa bi se po upravkih v mestu odpravila vsaj trikrat tedensko. V veliki večini so občani pripravljeni prevoz tudi plačati, kar pomeni, da ta novost ne bi bremenila izključno proračuna občine. 43% vprašanih predlaga termine krožnih voženj ob 10, ob 12 uri in ob 14 uri. Več kot polovica občana meni, da je cena prehrambenih artiklov v nakupovalnih centrih nižja kot v edini prehrambenih trgovini v centru mesta. Po nekih nepreverjenih informacijah ali govoricah, ki krožijo naokrog, bi naj svoje vrata trgovine zaprla še torej edina trgovina, torej Mercator centra mesta. Torej, nastala bo težava, kam bodo ljudje hodili po osnovne živilske potrebščine. Problem medkrajevnih prevozov na relaciji Lenart Voliči na Zavrh Selce je z novimi avtobusnimi liniji nekoliko omilila država z dodelitvijo koncesij za avtobusne prevoze s kar 12 vožnjami na dan, torej na Zavrh in Selce vozi 12 avtobusov. Enako velja za relacijo v smeri Žerjavcev. V smeri Radehove pa dnevno vozi kar 17 avtobusov. Informacije pridobljene danes spletne strani Arrive. Na relaciji proti Selcem prevoze upravlja tudi lokalno podjetje, torej lokalni prevoznik, lastnik podjetja je dejal, da je po dogovoru z občinsko upravo oziroma z občino pripravljen, torej da je pripravljen 2 do 3 krat dnevno praviti tudi podaljšano vožnjo do vzhodnega nakupovalnega centra, torej do Lidla. Torej s tem bi mogoče pridobili možnost vsaj neke delne mobilnosti znotraj našega kraja.
Torej, predlog, ki bi naj bil, torej, Boga pomujem kot začasni predlog, občinska uprava naj s podjetnikom najde skupni jezik in rešitev, ki bo spremljiva za vse vpletene. Slednje sicer ne predstavlja rešitve pobude oziroma problema v celoti, za začetek pa vseeno predstavlja določen korak na bolje. Druga zadeva, ki močno pesti mnoge občanke in občane, so dokaj visoki zneski položnic za komunalne stroške. Pred seboj imam račun za Mariborski vodovod za julij 2024, kjer je skupni znesek 38,46 evrov. In isto imam pred seboj račun občine Lenart za komunalne stroške, kjer je račun v višini 39,03 evra. Iz računa je razvidno, da je cena komunalnih stroškov odvajanje čiščenje 27,38 evra, praktično enaka ceni vodarine, torej ceni vode 29,43 evra z preomenjenih računov. Pri tem smo lastniki hiš z nekaj zemlje, torej okrog hiš, ki se trudimo skrbeti za zeleni Lenart, za lepo in prijazno okolje, ter ne nazadnje za prosto živeče živali in opraševalce, ki seveda omogočajo življenje in, ali kot je že rekel Einstein, ko bo umrla zadnja čebela, bo kmalo za tem tudi izumrlo človeštvo. Torej, vsi, ki se trudimo skrbeti za lep Lenart, smo v slabšem položaju od tistih stanovalcev, ki živijo v večstanovanjskih stavbah oziroma blokih in nimajo svojih zemljišč. Kljub uporabi deževnic iz rezervoarjev za zalivanjem in zagojenjem rastlin potrošimo veliko vode, ki v nobenem primeru ne steče v komunalno omrežje oziroma na čistilno napravo. Za to vodo plačamo enake prispevke za odvajanje in čiščenje kot za vodo, ki dejansko steče v kanalizacijski sistem. S strani Mariborskega vodovoda sem pridobil podatke, o potrošnji vode za moje domače odjemno mesto. Iz grafov priloga, natisnjeno na listih, je razvidno, da potrošnja vode naraste v poletnih mesecih. Razlika od poprečja za moje odjemno mesto, govorim, je tudi do 5 kubičnih metrov mesečno. Pridobil sem tudi podatke o potrošnji vode za občino Lenart. Iz grafa je razvidno, da se potrošnja vode v poletnih mesecih poveča tudi za do 10 tisoč kubičnih metrov. Z drugimi besedami, občani, ki imamo hiše za zemljišči, v poletnih mesecih preplačamo komunalne stroške, tudi, torej vsi občani, skupaj seveda zdaj govorim, tudi do 10 tisoč evrov. Predlog. V želji, da se izognemo preplačilu stroškov, ki nastajajo z hranjanjem privlačne zelene podobe mesta Lenart, naj občinska uprava pripravi tak obračun odvajanja in čiščenja komunalnih voda, ki bo v poletnih mesecih maj, junij, julij, avgust, obsegal in zajemal poprečje porabe vode, ki jo sicer potrošimo v spomladanskih oziroma v jesenskih mesecih, jesensko-zimskih. Občina in druga zadeva v zvezi s tem, občina naj z rednim vzdrževanjem kanalizacijskih sistemov, meteornih razbremenilnikov, zmanjšuje količino vode, ki preko, vem, da je mešan, torej preko mešanega kanalizacijskega sistema oteče na čistilno napravo. Kajti, kot vemo, se na čistilno napravo stekajo tudi meteorne vode, torej deževnice in staljeni sneg. Čiščenje slednjih pa je tudi všteto v ceno naših položnic. Zelo pomembno je tudi kvalitetno in strokovno upravljanje centralne čistilne naprave. To pomeni, da s centralno čistilno napravo sme upravljati samo ustrezna, strokovno, kompetentna oseba ali podjetje. Osebno menim, da bi najbolje bilo, da občina deli upravljanje centralne čistilne naprave podjetju, ki je to napravo tudi projektiralo. Po najnovejši informaciji, elektromotorji črpalk, ki so največji potrošnik električne energije in tudi predstavlja največji strošek na teh čistilni napravi, že dva dni tečejo na polno, ker so menda trenutno brez upravitelja
centralne čistilne naprave. In kot je bilo moč videti tudi s spletne strani občine, smo ste iskali upravitelja, torej je bil razpis za delovno mesto upravitelja centralne čistilne naprave. Torej še enkrat menim, torej podarjam, menim, da tako drago napravo, kot je čistilna naprava in kompleksno in zahtevno, s tako napravo lahko upravlja samo ustrezna usposobljena oseba ali podjetje, ne pa pač nekdo, ki se prijavi na razpis. Toliko, hvala lepa. Hvala lepa. Prosil bom gospoda Zavernika, če bi na ta del, kar tiče vode in čistilne naprave, poskušal odgovoriti. Kar se pa tiče tistih treh zadev, ki ste jih uvodoma v začetku vaše pobude dali, kar tiče optike, optičnih povezav in napeljav optičnega omrežja, to je optično omrežje ni v lasti lokalne skupnosti in optiko, ki jo pač želi distributer spravi do nekega odjemalca, mora sam poskrbeti za služnosti. Zdaj, če gre za zemljišča, ki so v javni lasti, to nikoli ni bil problem, če pa so zemljišča v privat lasti, pa se pač mora dogovoriti z tistim, v katerega lastništvu je zemljišče, tako kot se tudi mi pogovarjamo pri cestah, pri vodovodih in podobnih zadevah. Kar tiče potem svetilk v drevoredu, ki vodi od trgovine proti Hrastovcu, to bo vzdrževalec opravil. Krožišče tukaj, ki ga omenjate tukaj v stari industrijski coni, tukaj pa je, to je pa stvar, morda stvar projektantov, da se vidi, če je to možno umestiti, mogoče je. Ta cela cesta od zadruge oziroma betonarne Bernjak pa vse tja do križišča Oltarjevega krožišča je pa tudi v takem stanju, da bo potrebna prej ali slej neka obnova in takrat bo verjetno tudi čas za te razmišljake in takšne investicije. Zdaj vse ostalo, ne, ko ste nanizali tudi vaše predloge, glede pobud razne signalizacije, vertikalne, talne, prehodu za pešce, to, koliko vem, je nekaj v izvedbi, nekaj je bilo jasno pojasneno strani tistih soglasodajalcev, kateri so odgovorni za posamezne ceste. Tukaj imam v mislih tudi ta pospeševalni pas. Tukaj, kar se mene tiče, jaz sem to pobudo zaključil, jaz se s tem ne bom več ukvarjal in tudi občinska uprava ne, ker to je pristojnost direkcije za ceste oziroma Darsa. Oni so to zelo jasno že dvakrat napisali in prosim, da to stvar pač, mislim, da je brez veze, da mi več pišemo njim in jim to sporočamo, ker oni so za mene, jaz sem si to prečital in vsi štirje ali koliko jih je na tistem dokumentu podpisano, jih tudi vse, tudi osebno poznam te ljudi in so pač napisali svojo, ne, in kaj, jaz ne bom več pisal, ne, in tak, da če želite ali pa če pač kot svetnik ali svetniška skupina lahko vašo pobudo prepošljemo, ne, sicer pa je verjetno najbolj primerno, da to sami naredite. Ne. Kar se pa vode in tega tiče, to bi pa prosil gospod Zavernik, če lahko pojasnite. Zdaj mi na čistilni napravi imamo kompetentno osebo,
ki ve, kaj dela, ne? Tak da zdaj, ko njega ni, da motori letijo, pumpe letijo, to mi zdaj ne vem, kak bi to povezal. On tudi, ko je v službi ali pa ko je doma, ne vklaplja motorjev, ker je to poseben program, ki to dela. Ne? On, ko je tam v službi, to te stvari kontrolira in jih kontrolira tudi na daljavo. Tako da, ne vem, ali pa nisem prav razumel vašega vprašanja oziroma pobude. Prosim, gospod. Ja, hvala za besedo. Hvala tudi za vprašanje, čeprav mislim, da so to tak poglobljena ena vprašanja, da bi morda bilo boljše, da se tisti, ki seveda ga to podrobno zanima, oglasi v našem režijskem obratu in bomo znali tudi pojasniti, ker vedno za te govornico detaljev vseh ne moramo obrazložiti, zato obstaja tudi ustrezna gradiva, obstajajo, bi rekel, določene strokovne stvari, ki jih je treba pač pojasniti, ampak načelno. Ne? Kar se tiče obračuna količine vode, ta je predpisana z državno uredbo, tako na področju vodooskrbe kot na področju odvajanja čiščenja voda in je edino merilo vodomer in tega ne moramo spreminjati. Da bi mi šli v pavšalni obračun, to pomeni nekaj poleti, nekaj nazaj, to ne gre z davčnega vidika. Mogoče župan prej niti ni omenil, tudi obračun količine porabljene toplotne oskrbe v letošnjem letu se prične obračunavati po dejanski porabi. Predvsem zaradi davkarije, ker oni ne želijo, da ti neke DDV naprej plačuješ ali pa kasneje plačuješ. To je z enega vidika, to pomeni pavšalni obračun, da bi mi to delali, to bi bilo pa mislim, da tako komplicirano, da se znam predstavljati, ker zdaj dobimo mi mesečne podatke, tam okrog 8. do 10. v mesecu za pretekli mesec, glede na porabo vode in ta iste količine gredo seveda za obračun količine odvajanja čiščenja odpadnih voda. Ne znam si predstavljati, kako bi zdaj julija pa avgusta enemu občanu za 10% znižali količino, kam bi to dali, kjeri mesec bi mu to količino zraven prišteli, to ne vem, mi pa moramo na koncu leta biti glede na porabljeno količino vode, tako z javnega sistema, kot privatnega, kot tudi zasebnih vodnjakov, kot tudi tistih občanov, ki danes plačujejo pavšalno moramo državi, tako, zaradi državne takse ali okoljske dajatve, dokazovati vso porabljeno količino vode, ki smo jo v Lenartu porabili, še enkrat govorim, iz javnega vodovodnega, zasebnega, z vodnjakov in tisti pavšalisti, v katerih nimam podatka in je državna uredba spet predpisala, da tam, ki pa ne merimo količine porabljene vode, pa se vzame pavšal 50 kubikov na osebo na leto, krat toliko oseb. Mi dobimo neko porabljeno vodo, ne vem, 700 tisoč kubikov letno in zato tudi moramo letno opravičiti, kako smo obračunali to takso, ne glede, da ta taksa kasneje sicer spada v obračun, ampak je to v bistvu državno dajate. To pomeni pavšal obračun, da bi preko kontinuiran celo leto bil, ni možno ali pa bi bilo tako, mislim, da niti ni možno, niti zakonito ni, ni pa, bi se pa verjetno v upravi tako zakompliciralo, da se več ne bi znašli. Tako da to mislim, da je ta zadeva mimo. Država je predpisala, da so za to pač merila vodomeri nič druga. Kar se pa tiče padavinske in meteorne vode, mi smo pred uvedbo tega elaborata, ki smo sprejeli v lanskem letu, mislim, da s 1. aprilom smo ga začeli izvajati, obračunali tudi del meteorne vode, od 1. četrtega leta 2023 pa tega več ne obračunavamo. Po uredbi bi to smeli oziroma celo mogli, vendar bi mogli dobiti vse podatke od vsakega gospodinstva oziroma uporabnika, kako velika je streha in kako velike ima utrjene površine, da bi se lahko zračunali. Mi smo prej dodali 20% na porabljeno količino vode, vendar je to en side blow in kasneje tudi država se do tega opredila, da to ni pravilno oziroma da to pač verjetno neko merilo, ki ni, ki ne odkazuje dejanskega stanja na terenu in smo to upustili. Mislim, da še Maribor in podobne imajo, zdaj bi pa morali uvesti za meteorno vodo dejansko meritve vsakega dvorišča, ampak to je popoln nesmisel in mislim, da zaenkrat verjetno v to ne bomo šli.
ker kaj bi to pomenilo? To bi pomenilo pač, da ena bi fejs obremenili, sploh hiše, ki so stare, malo velika dvorišča, bi ne vem koliko plačevali, tisti, ki so pa pač v enem objektu, ki je mali, pa je 25 stanovanj, pa ni zraven skoraj, ne? In bi še večjo kolobacijo spravili. Zato smo se odločili, da se s tem ne ukvarjamo in zaračunavamo za odvajanje, čiščenje in pa podobne storitve samo porabljeno količino po vodomeri. Mislim, da je to tudi ustrezno. Zdaj, tudi dosti ljudi sprašuje, za kako imamo zdaj mešan sistem. Ja, v mestu ga verjetno več ne moramo razbiti, res pa je, da tam, kjer obnavljamo ulice, rekonstruiramo ulice in pa predvsem v novogradnjah, tam pa sistem ločimo. V novogradnje seveda lahko ločimo popolnosti, to pomeni, da tudi dvorišča in pa meteorna voda, ki pade na strehe, odvedemo in v naravo gre, fekalna voda pa pač na čistilno napravo. V mesti, kjer smo pa delali rekonstrukcijo, tudi del Cankarjeve, Prežihove in podobne, tam pa pač odvedemo meteorno vodo, ki pada na cesto ali pa na pločnike, tisto odvedemo, da se seveda razbremenimo čistilno napravo. Kar se tiče čistilne naprave, niso problematične meteorne vode. Prvič, mi imamo kar v Lenartu nekaj razbremenilnikov, kjer to vodo takoj odvedemo, ko se količina vode v kanalizacijskih sistemih pojavi, mislim, da je kakih 10-15 razbremenilnikov in pa še kasneje dva razbremenilnika, ki gre ta direktno proti čistilni napravi. Eden največji je seveda za Uniorjom, drugi pa je samo na čistilni napravi. To pomeni, ko čistilni napravi se nivo vode ali pa količina vode, ki prija na čistilno napravo, tako visok nivo potem avtomatsko začne prelivati. To je normalno in je to avtomatizirano. Kaj se pa tiče fekalne naprave, kar ste prej omenili, pa sem vas razumel, tam pa zadeva sicer ni avtomatizirana. In je en manjši problem, pa ni to problem, to je problem neki drugi, ki verjetno ni za to govornico, ker se pač nekateri ljudje med sabo ne razumejo ali se celo sovražijo, si potem pač razne informacije pošiljajo. Tam pa je sistem tak, da če mi opazimo, da bojo nekaj večje padavine, potem seveda razbremenilnik ročno odpremo. Zdaj pa, če človeka ni tam, ga pač ne odpre, ampak to za delovanje čistilne naprave in nima dobene veze. Potem pač se napunijo bazeni, v katere dnevno ali pa občasno dovažamo seveda blato iz malih čistilnih naprav ali pa greznične vsebine in če je v primeru to, kot je danes in jutri in točno vem, odkot ta vprašanja prihajajo, seveda ni bilo človeka tam, ki bi zaporen se malo zaprl, bazeni so bili bolni in tak je pripeljal, ni mogel odložiti. In zdaj je pa kriv ne vem kdo, ne? Ampak to ni doben problem, to se zdaj mi delamo probleme iz nič. Ker se to vse da dogovoriti, da veš, da dva dni dežuje, te pač ne greš pa pobiraš. Saj ne vem, če je on pobral danes po vase hodo greznice, ali je to imel na kamionih v garaži, pa je danes pripeljal, da lahko nekoga, ne bom rekel, mar zaferkava. Ne? Kar se tiče strokovnosti, to pa sem skoraj da malo užaljen, kdo vam je to povedal, ker mislim, da tu okrog Lenarta ne vem, če je kdo tak strokovn, za upravljanje čistilne naprave, kot v tem momentu človeka imamo. On ima 20-letne izkušnje in z levo roko vse to obvlada. Tisti, ki pa bi rad to delo, pa smo se zaenkrat odločili, da ne, verjetno se bo lahko tudi to zgodilo, samo vam zdaj povem, da bo 3 ali pa 5-krat dražje samo upravljanje. Danes mi upravljamo z enim človekom in skoraj vse sami naredimo. Jutri, ko bo to nekdo drugi upravljalec, bo te pa spet več plačali, to sem pa sigurno. Zdaj za podrobnosti, zdaj točno ne vem vaše vprašanje, če še kaj takega vam lahko pojasnim, ampak jaz mislim, da naš sistem, pa sistem odvajanja čiščenja, tako na podeželju, kot v Lenarto, da imamo urejenega dobro. Imamo neke stvari, prihaja, tako smo imeli za Vradehove, pa ni rešitve za nekega, pa to so take malenkosti, ki so nepomembne, ampak globalno gledamo, sistem manj dobro funkcionira, čistilne naprave, te tri, ki mi zdaj pač so malo večje, ki jih upravljamo, funkcionira, fekalne postaje delajo, sistem imamo vzpostavljen tudi preko računalnika, Excada, to pomeni, da imamo vse bistvene podatke vedno pri roki, če se kaj zalomi, tudi če ni nekoga na čistilni napravi, tudi ne smisel, da bi bil. Tako da jaz mislim, da vse to, kar se okrog tega gremo, da je malo pomišljeno, ali pa se eni tudi nekakaj biznis želijo svega, narediti. Jaz mislim, da funkcionira dobro.
zdaj pa če so kakšna druga razmišljanja, pa mislim, da je dobro, da se mogoče za mizo daj vsedemo, pa se odperemo karte, prav tako bi vas poznal, da mogoče, če imate cajt, da naš elaborat, ki je bil v aprilu leta 23 napravljen, da se pogledate in imate tam vse podatke. Če pa radite priloge k temu, to meni, mi imamo popisane tudi vse greznice na terenu, popisane vse male čistilne naprave, približno vemo, koliko je količine vodcev, kaj z njimi počemo in tako. Tako da mislim, da toto službo nam, mislim, da nam tako dobro funkcionira kot recimo javna služba Mariborske vodovoda. Zdaj, večkrat se ljudje sprašuje, ne, voda pitna, ne, da je ta, lahko ta, ne vem, cenejša odvajanja. Samo vi si zdaj pa postavite, kanalizacijski sistemi so po metri 5 do 10 krat dražji kot ena vodovodna cev. Upravljanje kanalizacije je dosti zahtevnejše kot vsaka vodovodna linija. Kaj delamo z vodo, ki jo dobimo z zemlje? Nič. Cev jo spravimo pa s črpalkami teščimo naprej do občanov. Kaj pa delamo s fekalno vodo? Kakvi so procesi na čistilnih napravah? Kaka mehanizacija zadej? Kakvi so odvozi greznic? To so stroške nepojmljivo večje kot za dobavo vode. Tako da smo še mi zdaj približno na ena pa pol proti ena seveda v škodo ali pa v višjem znesku načiščenje še to. V razvitem svetu so to že razlike 1,3 do 1,5. Čiščenje odpadne vode je neprimerno zahtevnejše, dražje kot dobava pitne vode. Problem je pa tam seveda, ki nimajo pitne vode. To so pa drugi stroški, ampak mi, žal, narava v Sloveniji nam da, da v bistvu samo črpamo in gremo. Ni stroški obdelave pitne vode skoraj nič, Maribori nič. Mi malo nekaj kloriramo, malenkost po naših rezervarjih, in tu spodne porče, če pač nekaj dodajemo CO2 za to, da se ne izloča toliko kamna, to so pa take malenkosti nepojmljivo drugi, ki pa nimajo vode, pa seveda morajo tehnološko pripraviti. Tisto pa so stroški pet drugačni. Hvala lepa. Hvala lepa. Ugotavljam, da ni več, ste še želeli, kaj gospod Mušec? Ja, želite, prosim. Ja, izvolite. Ja, hvala za pojasnilo, gospod Zavernik. Zadeva je taka, da sem pač bil vljuden in nisem povedal, da je trenutno pač čistilna naprava brez upravitelja, ker je gospod, ki je upravljal, menda išče, gleda v novo službo, oziroma ga več ni, ne? In trenutno smo pač brez. Ne? In želja pač je, da se ti stroški, ki so po moji presoji in tudi presoji drugih občanov, kar visoki, da se jih skuša omejiti. Ne? In tudi prej nisem povedal, zakaj smo se, vem za vsaj 2-3 primere, kjer so dobili občani možnost oziroma navodilo, da naj meteorno vodo iz streh speljejo v kanalizacijo, in gre direktno v kanalizacijo, ne, recimo. Ne. In se torej, pač po moji presoji, bi bilo smiselno, da se pač tam, kjer je možno, čim več meteorne vode spelje v potok in čim manj v kanalizacijski sistem, da obremenjuje čistilne naprave kljub delovanju teh razbremenilnikov, ki bi se, tudi če ste gledali polletno poročilo o realizaciji financ, oziroma realizaciji teh finančnih tokov, ki smo ga dobili junija, piše, da je bilo dokaj malo del upravljanih na vzdrževanju, rednih vzdrževalnih del, zelo malo, mislim nekaj 10%, če se ne motim od planiranih. Ne? Torej, z nekim rednim vzdrževanjem teh pretokov oziroma prelivalnikov, bi se tudi mogoče lahko zmanjšalo. Torej, ideja je pač tem, da gre čim manj vode na centralno čistilno napravo, po drugi strani, pa ko ste tudi omenili med vrsticami, da bi nekdo imel problem z neko gnojni, pač to goščo z blatom iz greznice, jaz ne vem, o čem govorite, vem pa samo, pač prišla je do mene informacija, da menda se tudi tukaj nekaj zatika in da menda bi lahko na račun večje količine teh grezličnih gošč posredno zniževali ceno občanom, kajti več kot je teh gošč bi to pomenilo nižje cene, ampak mislim, da
koliko imam informacije nepreverjene, so, se nekak niste zdedinili pri ceni, ne? Mislim, da je cena neki problem, ne? Na kak način se to dela. Ampak dobro, kot ste predlagali, se bomo enkrat sedli pa se pogovorili. Hvala lepa. To bo potrebno, da se, da dobite vse informacije, ne, ne pa samo ene. In takrat je tudi slika drugačna, ne, ko se samo enostransko informiran, je to čist drugače, ko pa, če pač se podučiš o stvareh in jih tudi razumeš, potem tudi lažje odločaš. Torej, spoštovane svetnice in svetniki, s tem zaključujem to točko, peto točko dnevnega reda in prehajamo na šesto točko, sklep o imenovanju člana nadzornega odbora občine Lenart. Prosim gospo Brigito Rojs, da poda kratko obrazložitev k tej točki. Hvala za besedo, lepo pozdravljeni. Torej, prejeli smo odstopno izjavo oziroma obvestilo z strani gospoda Andreja Kocbeka, da odstopa kot član nadzornega odbora občine Lenart. Kot da je poznano, imenovanje opravlja Komisija za mandatna vprašanja volitve in imenovanja, ki je na podlagi tega prejetega odstopa tudi imela sejo. Kot je tudi vam poznano, mandati v komisijah in pa odborih so razdeljeni glede na volilni rezultat, kjer se sorazmerno upošteva število prejetih glasov in število mandatov v odborih in komisijah. Gospoda Andreja Kocbeka je v nadzorni odbor predlagala stranka Gibanje Svoboda, zato je mandatna komisija, torej, ja, mandatna komisija tudi pozvala, da predlaga drugega oziroma novega člana. To smo prejeli in sicer so podali predlog, da se imenuje gospod Franc Čučko iz Spodnjega Partinja. Komisija torej za mandatna vprašanja volitve in imenovanja občinskemu svetu predlaga tega gospoda, da ga potrdite. Hvala. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati o tem predlogu? Gospod Maksimilijan Šoman, prosim. Hvala lepa za besedo, gospod župan. Zdaj, ker imamo na seji prisotnega tudi predsednika nadzornega odbora občine, bi jaz samo vprašal, ali je gospod Kocbek odstopil iz osebnih razlogov ali zakaj je prišlo do te zamenjave, če je možna ta informacija. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem skupaj. Hvala za vprašanje. Iz osebnih razlogov je izstopil, koliko vem, zaradi pomanjkanja časa. Tak je meni. Veda, to pa je to. Hvala lepa. Jaz mislim, da odrasel človek ima pravico se odločati o tem, ali bo neko funkcijo upravljal ali jo ne bo upravljal in je pač odstopil, to je dopisno. In postopek smo speljali, ne vidim nobenega razloga, da ne bi šli s postopkom naprej. Ni več prijavljenih k razpravi. Prosim, da v predlogu odločite z glasovanjem, kdo je za oziroma kdo je proti. Za je glasovalo 10 članov občinskega sveta, proti nihče. Predlog je sprejet. Prehajamo na sedmo točko dnevnega reda, sklep o imenovanju člana sveta Centra za socialno delo Maribor. Prosim gospa Brigita Rojs za kratko obrazložitev. Hvala za besedo. Gospod Andrej Kocbek je bil tudi član oziroma predstavnik sveta lokalne skupnosti v Centru za socialno delo Maribor, ki pokriva naše območje. Kot je takrat bil torej, izvoljen za obdobje 4 let. Torej, zdaj po tej njegovi odstopni izjavi smo pozvali politične stranke v občinskem svetu, da predlagajo novega kandidata.
Torej, komisija je potem prejela dva predloga in na podlagi dopisne seje in glasovanja je potem prejel največ glasov tudi gospod Franc Čučko iz spodnjega Partinja 23. Hvala. Želi kdo razpravljati o tem predlogu? Ne želi. Prosim, da z glasovanjem odločite o sklepu o imenovanju člana sveta Centra za socialno delo v Mariboru. Za je glasovalo 9 članov občinskega sveta proti 1, točka je, oziroma sklep je sprejet. Zaključujem 7. točko dnevnega reda in prehajamo na 8. točko dnevnega reda, odlok o podelitvi koncesije za upravljanje javne službe v osnovni zdravstveni dejavnosti na področju splošne družinske medicine in na področju fizioterapije v občini Lenart. Prosim gospo Valerijo Jelen, da poda kratko uvodno obrazložitev, na to pa bom prosil namestnico direktora, gospo Klaudijo Dvoršak, da tudi za dodatno obrazložitev, na to pa bomo imeli razpravo. Prosim, gospa Valerija Jelen. Lepo pozdravljeni. Naloga občine je, da na primarni ravni zagotavlja mrežo javne zdravstvene službe v skladu z zakonom o zdravstveni dejavnosti. Kot je že župan prej pojasnil, je občina pripravila predlog odloka, kot je predložen, zato ker nas je zdravstveni dom Lenart obvestil, da zaradi pomanjkanja kadrovskih možnosti več ne more zagotavljati opravljanja zdravstvene dejavnosti v obsegu, kot je to določeno z mrežo javne zdravstvene službe, in sicer zaradi odhoda 2 zdravnic in pa, kot je bil kot razlog naveden, tudi zaradi konstantnih razpisov, na katere žal imajo iste težave, kot jih imajo tudi druge občine, s katerimi se pogovarjamo, da se pač zdravniki ne prijavljajo za delo v javnih zavodih, ker raje grejo koncesionarjem, ker so višje plače. In sicer svet zavoda je na župana naslovil predlog, da razpišemo koncesije oziroma jih podelimo, 3 koncesije v obsegu 1,0 programa, tako je tudi v odloku predloženo. Nadalje je potem še v odlok vključen predlog za podajo koncesije za področje fizioterapije in sicer v obsegu 3,0 programa, ki ga trenutno za zdravstveni zavod Lenart opravlja zasebno podjetje, s katerim ima zdravstveni dom sklenjeno pogodbo. Je pa ta zunanji izvajalec, ki dejavnost izvaja v lastnih prostorih, v njegovi lasti, dal zdravstvenemu domu v začetku februarja odpoved in je občina in zdravstveni dom takoj pristopila k zadevi. Nekako smo uspeli se dogovoriti, da se pogodba zaključi z 31.12. Oni so začeli zaključiti že maja hoteli. Zdravstveni dom je v tem času uspel zagotoviti začasnega pogodbenega izvajalca, vendar dolgoročno je pač dobil tudi prošnja zdravstvenega doma in nekako rešitev, da bi se podelila na tem področju koncesija, ker gre za zelo pomembno dejavnost, ki bi pač želeli, da bi ostala v Lenartu, ker je za naše občane in za celotne Slovenske Gorice zelo pomembna. Kot je prej na kratko župan že pojasnil, v bistvu smo mi pristopili na ta način k pripravi oziroma k podelitvi koncesije, da smo pripravili predlog odloka zaradi urgentnega stanja, ker pač ni zdravnikov družinske medicine, tako da smo, da ga obravnavate na prvem branju. V vmesnem času bomo zaprosili Ministrstvo in Zavod za zdravstveno zavarovanje za soglasje, upam, da ga bomo dobili. In pa oni imajo zakonski rok, zato je 30 dni, zdaj včasih ga podajo tudi kasneje. Potem se predvideva drugo branje odloka in pa po objavi v MUV-u se lahko opravi razpis za koncesijo.
Potem se ta postopek izvede v skladu z zakonodajo in ko po izbiri prednji izdamo odločbo, na odločbo rabimo spet soglasje ministrstva in šele na to se lahko sklene pogodba z izbranim izvajalcem ter potem tudi, če bo imel v prostorih zdravstvenega doma, najemna pogodba za prostore. Koncesija se bo podala za 15 let, tako kot je v skladu z zakonodajo. Je pa v bistvu ta odlok, predlog odloka obravnaval tudi odbor za družbene dejavnosti, kjer je bil odlok soglasno potrjen. Hvala lepa. Prosim še gospa Klavdija Dvoršak, če želite še dodatno pojasniti. Bil je pojasnen predvsem postopek, zdaj pa, če lahko pojasnite tudi še vsebinski del, pa morda, ne, če je možno, da v sklopu tega pojasnila se dotaknete nekih, boste vi ocenili katerih zadev, da bo dobil tudi kak odgovor gospod Maksimilijan Šuman in mi vsi z ozirom na njegova vprašanja, ki so bila, ne mislim tukaj na telefone pa tiste stvari, ampak kar tiče zdravstvene dejavnosti. Ostalo bo že direktor pojasnjeval. Kot je že bilo rečeno, je zdravstveni dom ob odpovedi druge zdravnice družinske medicine sklical izredno sejo. Na 61. Redni seji so potem člani sveta zavoda odločili, da po trenutni situaciji pri družinskih zdravnikov predlagamo podelitev treh koncesij za družinsko medicino, da pač naši občani oziroma uporabniki v upravni enoti Lenart in tudi širše, ker je problem širše, nekako pridejo do osebnega zdravnika. Zdaj trenutno v upravni enoti Lenart ni možno izbrati osebnega zdravnika, niti pri koncesionarjih, vsi so zasedeni, tako da z tega vidika žal naše uporabnike, paciente pošiljamo v ambulanto za neopredeljene v Maribor, ker je pri nas ni mogoče dobiti, se smo dobili iz Ministrstva za zdravje podatek, da se za konc leta ambulante za neopredeljene ukinjajo. Postopek, da pa prideš do ambulante za neopredeljene, pa traja med drugim 2 do 3 mesece. To je z tega vidika. Zdaj za fizioterapijo mislim, da je že bilo vse rečeno. Glede vprašanj gospoda Šumana bi pa lahko odgovorila na prostore. Zdaj ostajata v zdravstvenem domu 2 družinska zdravnika, zaenkrat to je dr. Ritoper in pa dr. Kosova. Kako dolgo bo ta ostala, ne vemo, zato ker bo vsa obremenjenost načeloma za koncem oktobra padla na njiju. S tem, ko odhaja še dr. Davidovičova, zgubimo še eno zdravnico, ki opravlja urgentno dejavnost. Zakaj zdravniki odhajajo zaradi urgentne dejavnosti? Torej, zdravnik pride primer ob 13. uri v svojo ambulanto družinske medicine, istočasno je razpisan tudi za urgenco, torej za teren. Če gre na teren, ga vsaj 2 ure ni. Torej, njegovi pacienti v ambulanti družinske medicine čakajo, stojijo, seveda so nejevoljni, ker bi bili vsi, če se postavimo na njihovo mesto, ko pride iz terena, pa ga vse to čaka. To je tisti problem urgentne službe, dnevne se pogovarjamo med 7. uro zjutraj in med 8. uro zvečer. Zato je tudi nobeden noče opravljati, ker dejansko je na 2 deloviščih. Ker primanjkuje zdravnikov za to področje, ponavadi ta zdravnik ostane še v nočnem času in drugi dan nadaljuje svoj šiht do popoldanske. Torej, če gremo na delovno pravno zakonodajo, vemo, kje smo. In tega se držijo zdravniki iz koncesijskih ambulant, kjer pač nočejo kršiti delovnopravne zakonodaje in s tem tudi ne opravljajo urgentne dejavnosti v dnevnem času. Opravljajo pa v nočnem času, pa v dežurstvo, torej čez vikend. Novi prostori, selita se predvidoma dr. Ritoper, dr. Kosova, ultrazvočna ambulanta, ki jo sedaj je začasno postavljena sredi hodnika, ginekološka ambulanta, zaradi tega, ker ti prostori, ki pripadajo sedaj ginekološke ambulante, bodo prenešeni na pediatre, ki nujno potrebujejo prostore. Ne?
Potem v novih prostorih je predvidena še zobozdravstvena ambulanta, ki je trenutno ne bo. Tako da ostane prosta ena ambulanta. To je. Glede centra za krepitev zdravja se bom tudi dovolila odgovoriti. Ministrstvo je pripravilo projekt 2018, ker je povedalo, da moramo zagotoviti prostor za gibalni del delavnic. V zdravstvenem domu oziroma v centru za krepitev zdravja so to nosečnice, kjer imamo dve delavnice z nosečnicami, potem delavnica Gibam se, ki traja 16 zaporednih tednov, in pa delavnica zdravega hujšanja, ki traja 18 zaporednih tednov. To pomeni, da samo za te stvari rabimo petkrat na teden prostor za telovadbo, zagotavljamo še druge stvari in zdravstveni dom telovadnice nima, zato jo imamo v najemu. Definitivno ta prostor izkoristimo tudi, ker je pač večje za vsa večja izobraževanja oziroma obvezna predavanja, ki jih kot zaposleni v zdravstvenem domu moramo imeti. Tako da to mislim, da je z moje strani. Hvala lepa. Odpiram razpravo in vas tudi prosim, če bo potrebno, da še odgovorite na kakšno vprašanje. Razpravljati želi gospod Maksimilijan Šuman, izvolite. Ja, hvala za besedo. Že prej sem v odgovoru naknadnem povedal, da zagotovo nisem zagovornik, da bi morali zdravstveno storitve opravljati samo koncesionari. In jaz si želim, da bi javni del zavoda deloval optimalno. Nekaj informacij ste mi zdaj podali, kar je spodbudno. Me pa na nek način vseeno skrbi, pa moram to omeniti, da zakaj sem morda res prej zelo znejevoljo tudi povedal stvari, ker bom rekel, zdaj ste povedali, kolegica, da ste o odpovedi fizioterapije zvedeli februarja, recimo, ne? Mi smo danes oktobra, pa imamo prvo branje predloga za oddajo koncesije. To se pravi, jaz ne vem, kaj dela nadzorni svet zavoda zdravstvenega doma. Če oni do februarja niso bili sposobni nas svetnikov obvestiti, kaj se tam dogaja, potem tudi te zadeve, kar se tiče teh dveh odpovedi zdravnikov, ko sem včeraj iskal sam podatke na spletu in sem ugotovil, da bojo dejansko zdaj brez zdravnika ostalo 3176 pacijentov. To, mislim, to je nedopustno, da mi kot občinski svetniki to zvemo preko klicev obupanih občanov ali pa preko, bom rekel, socialnih omrežij. In me res zanima, kaj ti tam delajo. Zaradi tega, ker najprej, kar je, bi ob težava v zdravstvenem domu moral vodstvo zdravstvenega doma pripraviti rebalans plana zagotavljanja dejavnosti in tudi spremenjen in dopolnjen finančni načrt in ta zadeva bi morala biti že tu zraven priložena k temu gradivu za koncesijo, kjer bi bila ta koncesija zdaj razložena kot edina pač odprta opcija, če javnih zdravnikov ne dobimo. In to so tiste stvari, ki dejansko, jaz mislim, da upravičeno na njih upozarjam, ampak pač sem bil vedno preslišan. In zato prosim, da do drugega branja želim imeti na mizi tudi dopolnjen program dela, ažuriran in finančni načrt za leto 2024, ki bo upošteval spremembo, da bomo za teh 3176 pacijentov, ki je sedaj brez zdravnika, pač jih oskrbovali s pomočjo koncesije. Pri tem pa še naj samo enkrat povem, da če se bo to zgodilo, že trenutno stanje za to odpovedjo bo pol ostalo opredeljenih pri javnem delu zdravstvenega doma samo 18% pacijentov, bo trenutno zdaj pokrivajo naš javni del zdravstvenega doma. To je treba vedeti in v tem oziru jaz mislim, da upravičeno in argumentirano odgovarjam, da je potrebno se z koncesionarji spoštljivo pogovarjati, ali gre za, bom rekel, zadeve na področju nepremičnin, ali gre za področje, bom rekel, medsebojnih odnosov iz naslova zdravstvene oskrbe. Vemo pa, kdo je zakaj pristojen.
In vse te stvari se pa dajo v pogodbah tudi dogovoriti. In jaz, če bi bil direktor zdravstvenega doma, pa sem gradbenik, bi imel napisano, da če mi zdravnik odide, ima eno leto odpovednega roka. In bi v eno leto bil prej obveščen, jaz ne vem, kakve pogodbe on sploh sklepa tam. To me res zanima. Pa druga stvar, še me pa zanima, pa tudi želim, da bi do drugega branja tega odloka pripravili iz včerajšnjega izračuna potreb ali pa bom rekel dolgoročnega razvoja potreb v naši občini, če primerjam podatke iz leta 2019 in 2024, smo imeli 2019 opredeljenih 15.326 pacijentov, na včerajšnji datum pa 17.796, od tega jih je 3.176 zdaj brez zdravnika. Ampak to pomeni, da je v petih letih bila rast 2.470 oziroma 16%. Pomeni, da mi se ne moremo pogovarjati samo o tem, koliko rabimo koncesij, da nadomestimo obstoječi izpad, ampak moramo upoštevati tudi strategijo populacije, staranje populacije in ne vem kaj vse, zato pa je dejansko pristojno vodstvo zdravstvenega doma in res mene zanima, zakaj teh podatkov nikdar nismo uspeli dobiti, mogoče pač niso bili tako ustrezno zahtevane. Drugače pa zdaj jaz mislim, da v tej situaciji pač žal nimamo druge rešitve po mojem, ko da bo treba v tej smeri iti, da bomo koncesijo podprli. Hvala za besedo. Ja, hvala lepa. Gospod Šuman, mi se kot občina se vedno se z koncesionarji in zavodskimi zdravniki pogovarjamo vedno spoštljivo. Tako da prosim, toliko smo stari, da pač odločamo, ne, kak se pogovarjamo s kom. Zdaj, odpoved fizioterapije je bila, mislim, da konec februarja, začetku marca, takrat nas je izvajalec tudi občino obvestil, na tistem prvem pogovoru smo bili prisotni in zavod je zagotovil in ima zagotovljenega pogodbenega izvajalca. Zavod se pa je potem, to pa ne vem, te informacije pa nimamo, ali pač, ali ta pogodbeni, ali kdo drugi, ali kakorkoli, želi opravljati to v obliki zasebne koncesije. Tako da tukaj je občina bila obveščena in tukaj mislim, da ni, kar se tega tiče, ni nobenega problema. Mi smo svoj del naredili in tudi zdravstveni zavod je svoj del naredil. Kar se pa tiče finančnega plana, tukaj pa bo finančni plan verjetno predložen takrat, ko bo neko novo stanje. Ne? Mi bomo, verjetno se finančni plani ne delajo na če bi, ko bo in kdaj bo. Ne? Tako da jaz še vse eno, pa mislim, da bi tudi občinski svet mora na eni strani, moramo biti zelo vsebinski in zelo torej v tem smislu, da zagotovimo zdravstveno varstvo najširši populaciji naše občine. Vemo pa, da jaz teh številk, ki jih navajate glede opredeljenih, jaz vem, da pač eni so tudi z drugih občin, ampak tu pač moramo gledati slovenski prostor kot take, ne, družinskega zdravnika si lahko izbereš tudi v Kopru, če želiš, ne, pa pač greš tja. Ni nujno, da ga imaš tam, kjer živiš. In mislim, da je naša naloga, ne, da poleg tega, da skrbimo za to, da zagotovimo zdravstveno varstvo, da skrbimo tudi za našo premoženje. Ne more biti naša naloga, da bomo zagotavljali premoženje pod nekimi, bi rekel, ugodnejšimi in ne vem kakšnimi pogoji za tiste, ki pač niso v javnem sektorju.
tem trenutku pač imamo možnost, da bomo za bodoče koncesionarje, če bomo jih dobili, bomo jim lahko ponudili prostore. To je verjetno vredo, ne? Ponujali smo jim pred leti tudi stanovanja, pa jih nismo dobili. Skratka, niso to tak enostavne stvari. Če bi mi imeli na državnem nivoju te stvari drugače regulirane, bi se mi danes o teh problemih pogovarjali v neki manjši meri. Ne? Verjetno pa bi bili tudi problemi, ampak ne taki. Ne? Da želijo vsi iti v koncesijo, da želijo delati za svoj račun, glede, to se moramo vprašati, to je nekaj, ne? In tu smo, vedete, ko je tema zdravje, pa ko je človek bolan, ne, takrat je to malo drugače, ne, kot pa kar tak dajati neke rešitve čez palec, ko bomo pa tak naredili, bo pa vse vredo. Mogoče bi bilo res primerno, da bi se dobili tisti, ki želite, da bi tudi poslušali posamezne primere, kako se zavračajo posamezni pacienti, kako se jih preusmerja, kako ne morajo dobiti oskrbe, pa ne glede na to, ali potrkajo pri zasebniku ali pa pri javnem. Povsod se ti primeri dogajajo, pa jih preusmerjajo, pa tak naprej. Tak da, jaz ne bom več kot toliko zagovarjal nobenega, ne javnega in ne zasebnega, ampak naša naloga je, da zadevo držimo v nekih okvirjih in zdaj bomo pač s podelitvijo koncesije, jaz upam, da bomo uspešni in bomo lahko pridobili zasebnike. Ne, je pa vprašanje, kakšen zakon bo prišel čez državni zbor in kaj bodo takrat nosilci zdravstvene dejavnosti ugotovili. Ali bo še to, ker čujemo, da je politična usmeritev ni v zasebno zdravstvo, ne? In mogoče se bo pa to potem čez noc spremenilo, ne vem. Še kdo želi razpravljati? Gospod Aleš Smrdel, izvolite. Hvala za besedo. Čisto kratko, strinjam se z vami. Zdravstvo pri nas je zelo pereč pa globalen problem, pa mislim, da nismo mi zdaj tukaj poklicani, tudi sposobni, da ga rešimo. Ja, je pa res, da je v bistvu tudi ta situacija delno odraz družbe, v kateri živimo in vsakega posameznika do svojega osebnega zdravja pa do načina življenja. Ne. Zdaj pač nekdo, ne vem, na primer, kadi, se slabo prehranjuje, se ne giba, to dela 20 let, potem pa naenkrat se pojavijo prvi problemi, ja, doktor, pomagajte. Ne. Tako da, to je zelo težko rešiti, pa tudi izrek bogovi v belem, ne, ni čist po domači rečeno z lufta potegena. Ne. Ampak stanje, kakršno je, zelo, bom rekel, podpiram ta nek proaktivn pristop, ko ste že sami omenili, tudi ponujanje nekih občinskih stanovanj, v bistvu na nek način pač pritegni te koncesionarje, ker to pa je naša naloga, ne, da v končni fazi zagotovimo to osnovno zdravstveno dejavnost našim občanom. Ne. In tukaj je pomembno, da predvsem najdemo ustrezne kandidate, ki bojo to delo opravljali strokovno in pa dejansko tudi vsebinsko, ravno prej smo govorili o tej urgentni službi. Imam pa tukaj zdaj konkretno samo eno vprašanje, ki se nanaša na ta odlok, namreč v tem odloku razumem, da je to prvi korak, ampak vseeno pogrešam mogoče neko snute koncesijske pogodbe oziroma bolj konkretno me zanima sledeče. Torej, ta koncesija se podeljuje klasično za 15 let. Kakšne pa imamo mi tukaj kaj, neka zavarovanja oziroma jamstva, če se ta koncesionar, ki prejme koncesijo, odloči, da predčasno s tem preneha, kaj iz prakse govorim, se pojavijo težave, ko te koncesije ne opravlja v skladu z stroko oziroma ne opravlja v skladu z dogovorom,
pa v bistvu ali je v planu tudi kakršnokoli jamstvo, tukaj ne mislim na jamstvo, kot je zavarovanje same dejavnosti, ki je itak potrebno po zakonu samem, ampak v bistvu sprašujem v smislu kakšne bančne garancije oziroma nekega drugega jamstva, če bi prišlo do neljubih dogodkov ali pa predčasne prekinitve te koncesijske pogodbe. Ne. Hvala. Ja, ne vem, če lahko na to vprašanje odgovorimo v tem trenutku. V glavnem, koncesionar ali pa tudi zdravnik, ki izvaja zdravstveno službo v javni ustanovi, mora biti zavarovan za strokovne napake. V koncesijski pogodbi pa je so zapisani tudi v skladu z zakonom, kdaj se prekine koncesijska pogodba. In če pride do tega, da se po nekem postopku, ki je predpisan, prekine, se potem razpiše nova koncesija. Tak je postopek. Ne? Zdaj, bančno garancijo, to pa ne vem, če je pri koncesijah, tukaj ne vem, če to obstaja, lahko pa se do naslednjega branja se lahko pozanimamo. Zdaj, da bi želeli ste, da bi k odloku bila priložena tudi koncesijska pogodba v obliki osnutka, to pa verjetno ni problem, ne? Ker tudi se razpolagamo z koncesijskimi pogodbami za pediatrijo, tudi za družinsko medicino, te imamo za tiste koncesionarje, katerim smo to podelili. Še želi kdo razpravljati? Ne želi. Prosim, da o predlaganem odloku odločite z glasovanjem. Za predlaganje odlok je glasovalo 12 članov občinskega sveta, proti nihče. S tem smo, spoštovane svetnice in svetniki, zaključili razpravo in odločanje o 8. točki dnevnega reda in prehajamo na 9. točko, sklep o izvzemu iz javnega dobra. Tukaj pa spet prosim gospo Brigito Rojs za kratko obrazložitev. Mimo grede, ura se približuje 18. uri. V skladu s poslovnikom imamo zapisano, da je ob 18. uri pauza. Zdaj, če se strinjate, ker ostale so še nam 3 točke, mislim, da bo ta 2 dokaj hitro opravljane, ali potem lahko razumem, da peljemo sejo do konca, brez pauze, ne nasprotuje temu nihče. Dobro, prosim, gospa Brigita Rojs, obrazložitev 9. točki. Ja, hvala za besedo. Pripravili smo 2 točke, nekako isto, torej sklep ukinitvi statusa javnega dobra in pa ukinitvi statusa družbena lastnina v splošni rabi. Nekako že na prejšnji seji smo napovedali, da bomo na naslednji seji pripravili tudi te točke, glede na to, da je prišlo do tega, da so se izvedle odmere kolesarskih poti in je teh nepremičnin zdaj v teh sklepih navedenih kar precej. To sta 2 trase in sicer trasa, ki se je odmerjala proti Voličini in pa trasa proti Benediktu. Kot smo že večkrat tudi obrazložili, gre za to, da pač geometri ne morejo nadaljevati postopka na Gursu, če nima določenega, torej lastnika nepremičnin. Geometri, ki so opravljali odmero na te 2 trasah, so nam torej posredovali spisek teh nepremičnin, ki imajo ta status in želijo, da se ukine, da potem lahko torej izvedejo postopek nadalje. Tukaj še v teh 2 sklepih je še ena nepremičnina, kjer se bo pač sklenila služnostna pogodba z Elektrom.
in pa potem tudi so še dve ali pa tri odmere, ki upravljamo sami, odmero ceste pa so potem tudi, torej se dotikajo parcele, ki imajo te statuse. Ti dve točke, jaz sem sicer zdaj združila, ker gre pravzaprav za eno in isto stvar, je pa obravnaval na svoji seji tudi že odbor za infrastrukturo in se seznanil s tem. Hvala lepa. Ja, razumeli smo najbrž vsi, ne, da se je bila obrazložitev opravljena za tako deveto kot deseto točko, ampak vseeno bom prvo vprašal svetnice in svetnike, če želi kdo razpravljati o deveti točki, sklep o izjemu iz javnega dobra. Gospod Šuman, prosim. Hvala za besedo, gospod župan. Samo bi želel vprašati, ker ste rekli, da ste ta predlog pripravili na podlagi podatkov, ki so vam jih poslali geodeti. Ali ste pri pripravi predloga tudi pregledali vse aktualne zemljiškoknjižne izpiske in če ste pregledali tudi sosednje parcele, da bi bilo katero drugo še tu zraven smiselno rešiti, če je to bilo tudi upoštevano? Hvala. Ja. Ja, vedno se pač pri tem pripravi sklepa pač pregleda zemljiškoknjižni izpisek, ker kot je navedeno v samem sklepu je vedno zraven ID. Ne, tako da vedno, ko sklep pripravljam, si zemljiškoknjižni izpisek in se potem tudi izvede neka kontrola. Ne. Moram še povedati, da glede na to, da še bo prišlo do teh odmer, teh tras tudi za kolesarke, bo tega v nadaljevanju verjetno še kar nekaj, ne? Tako da tudi če bi zdaj še kje prišlo, ampak geometri so res zdaj po teh trasah odmerjali in pač opozarjali, kjer naj izjemi tega pač opravimo. Hvala lepa. Mislim, da lahko občinski svet z glasovanja odloči o sklepu o izjemu iz javnega dobra v okviru devete točke dnevnega reda. Kdo je za oziroma kdo je proti? Za je glasovalo 12 članov občinskega sveta, proti nihče. Prehajamo na razpravo o sklepu o ukinitvi statusa družbena lastnina v splošni rabi. Želi kdo razpravljati o tem prej obrazloženem predlogu? Ne želi, zato prosim, da glasujte. Kdo je za oziroma kdo je proti? Za je glasovalo 11 članov občinskega sveta, proti nihče. Tudi ta sklep je sprejet. Ostala nam je torej še ena točka in sicer točka 11. Potrditev dokumentacije investicijskega programa, identifikacije investicijskega programa za projekt zasnova zelene infrastrukture v Lenartu. K tej točki sem povabil pripravljavce gradiva in sicer gospoda Roberta Gostinčarja iz podjetja Planka in gospod Renato Peras iz Razvojne agencije Slovenske Gorice. Morda bi gospoda Gostinčarja prvo povabil govornici, da ta projekt predstavi, na to pa bo gospa Perasova še kaj povedala o razpisu in o samem dokumentu, o katerem boste odločali. Prosim, gospod Gostinčar. Najprej lepo zdrav vsem svetnikom in gospodu županu in pa tudi zahvala za zaupanje pri sodelovanju pri tem projektu. Bom zelo na kratko skušal opisati okvir, kot izhaja v bistvu sama zasnova in kratek opis, pa dolg čas potem tudi
sogovornici pa morebitnim vprašanjem. Torej, sam projekt izhaja iz, pravzaprav iz evropske usmeritve politične k zelenemu prehodu oziroma investiranju v zeleno infrastrukturo. Zdaj, ne glede na to, da je to zadnja točka, podobno kot zelenje prihaja vedno na koncu projektov, je bilo morda že samo za dodatek tudi v predhodnih točkah omenjeno nekatere prvine, ki rekel, na nek način osvetljujejo dodaten pomen zelenih površin, kar se mi zdi potrebno ravno v primeru naselja, kot je oziroma središča, kot je Lenart, ne, kjer je na nek način zeleni sistem mogoče anahronizem ali pa na prvi pogled nepotreben, pa vendarle. Ne. Bilo je menjeno pri odvajanju oziroma pri spevnih stopnjah utrjenih površin pa streh problematika odvajanja vode, bilo je omenjeno problematika premajhnega gibanja in posledično rekel, zdravstvenih težav. Tako da ta zeleni sistem poleg infrastrukturnih, zdravstvenih in socialnih vidikov nosi kar veliko pomembnost, ni pa vse mogoče. Ne? Tega se zavedamo, ker vendarle gre tudi deloma za političen projekt, pa vendarle bi omenil, da tudi recimo obdobje, upam, da se ne ponovi, ne? Zapore v občinske meje, ne, v času COVID-a je pomenilo, da smo prav take površine ali pa prebivalci iskali, ne, za dodatno gibanje, za vdih, ne samo za rekreacijo. In tudi danes se te površine kombinirajo z osnovnošolskimi potmi, šolskimi potmi, službenimi potmi, neko rekreacijo, posledično turizmom, prostočasnimi aktivnostmi, tako da je na tem nekaj več kot samo ta zelena podoba, ki naj bi imela, rekel, tudi nek ugoden, malo ga dorečeno, marketinški vidik. Z vidika, ki lahko naprej, z vidika zelenega sistema, ne, je pač okvir je ta razpis, ki ga bo vodil pri nas Ministrstvo za naravne vire in prostor, pa v sodelovanju z Ministrstvom za kohezijo in regionalni razvoj, kjer so predvidena določena sredstva ob upoštevanju določenih kazalnikov oziroma kriterijev. To bo mogoče kasneje bolj točno povedano, ampak samo na grobo. Kriteriji so površina, zajem prebivalcev, višina investicije in pa potem znotraj nekateri deleži, ki jih je treba dosegati v tej strukturi, predvsem finančni, kakšen delež gre na grajene prvine in kakšne na zelene oziroma bolj natančno tudi na naravi temelječe rešitve. Zdaj pri zasnovi zelene, lahko kar naprej, se upravičujem za malce slabšo vidljivost, ampak skupaj z občinsko upravo, predvsem z gospodom županom, ker poznajo prostor in probleme bistveno bolj, se nam je zdelo, da poleg ali pa mogoče samo fokusa na neke fragmentalne rešitve, recimo na območju osnovne šole, povezave s športnim centrom, območje v potoku ali pa v pokopališču, je to vendarle smiselno nekako širše zastaviti ravno zaradi razlogov, ki sem jih prej omenil. Se pravi, da dobimo na nek način širši zeleni sistem, odgovarjamo na tiste dileme, ki se pojavljajo in obenem tudi povečamo te točke ali pa ustreznost glede na kriterije. Tako da smo skušali v čim večji meri zaobjeti območje Lenarta in s tem tudi prebivalstvo, ker ne nazadnje se to more služiti prebivalstvo, na sprotnem primeru dejansko se zmanjšuje ta vrednost. Kaj naprej? Tako da je v grobem meso zajete naslednje točke, ki smo jih skušali tako ali drugače bolj ali manj dobro povezati. Od nove ureditve oziroma prizidka osnovne šole, potem ureditve med račjim gajem in pa športnim parkom, ki ima, rekel, presega samo območje Lenarta, tudi drugod prihaja sem, dom starostnikov in starejših občanov, območje pokopališča, ki vendarle ne, ima, rekel, poleg te utilitarne funkcije tudi neko širšo, in pa že določene ureditve v gozdu, kjer je obstoječa soseska. Tako da to so ti glavni elementi, ki smo jih poskušali nekako vključiti, pa potem, rekel, tudi skozi povezave obstoječe in pa na novo predvidene napraviti nek sistem. Tako da to je že predlog, kako bi v bistvu lahko vse te naštete elemente zaobjeli. Bom potem podrobneje razložil, kakšne so te tipi povezav, zelo na kratko. Še enkrat, ne, gre dejansko potem za nek zeleni sistem, čemer tudi
teži ministrstvo oziroma razpisodajalec in te zadeve so bile tudi predstavljene v nekih delovnih sestankih, mislim tudi načelno so bile potrjene in ustrezno obravnavane. Torej, te ureditve poleg nekaj, teh klasičnih zelenih elementov, kot so drevoredi, zasaditve z grmovnimi pokrovnimi vrstami, potem neke parkovne elementi, ki zraven tega spadajo, nosijo tudi tako imenovane na naravi temelječe rešitve, ki v določeni meri pripomorejo k temu, da so recimo vodni elementi ali pa oziroma dogodki, kot so velike padavine, neke ujme ali pa rekel, klimatske spremembe, sprav vročina, daljše suše, da se ti elementi lahko prilagajajo to vrstnim spremembam, jih nekoliko mogoče blažijo in pa pomenijo tudi nek zaklon ali pa dobrobit za prebivalstvo. Tako da se tu not potem vključene tudi poti, ki odvajajo odveč, se pravi to meteorno vodo, se pravi te viške ali pa velike sunke, omogočajo zračnost korenin, so naravne ureditve v potokih, se pravi niz nekih elementov, ki potem doprinesejo k ne samo točkovanju, ampak dejansko k neki trajnosti tega sistema in potem omogočajo tudi, rekel, da ne gre samo za nek kozmetični dodatek v naselje, ampak dejansko za večjo uporabnost. Je pa jasno, da večina teh elementov ima linearen značaj, na katerega se lahko vežejo, rekel, neke rekreativne vsebine, učne vsebine, se pravi šolske poti, naravoslovne poti in potem izboljšujejo, rekel, tudi samo kvaliteto ali učnih programov ali pa samih vsebin v neposrednji bližini. Zdaj, samo za ilustracijo, nekateri primeri, recimo ali dobre prakse ali iz tujine, ki jih jasno ne gre preslikavati ali kopirati in prenašati v ta prostor, ker vsak prostor je specifičen, je treba merilo in probleme kraja Lenart sigurno vzeti v prvenstveni obliki, ampak toliko, da se vidi, da ne gre samo za drevorede, gre za niz ureditev tako linearnih v smislu komunikacije, kot tudi točkovnih v smislu nekega programa za izboljšanje tako uporabnosti teh zelenih površin in ne nazadnje tudi javnega zdravstva, kar je bila tudi tema današnje nekaterih točk, kar smo zasledili. Tako da, mislim, da je to v okviru, nanašajo se tudi na parkirišča, na prometne površine, vozne površine, obvodni prostor, ulični prostor. Vsi ti elementi so tudi zajeti v ta projekt. Zdaj, mislim, da nek okvirn prikaz te zasnove, tega koncepta je bil dan. Mogoče še gospod Renata, če bo dodatno razložila, če bo pa vprašanja, pa z veseljem. Hvala lepa. Prosim še gospod Renata Peras. Pozdravljeni. Torej, kar se tiče teh točk, je gospod Robert zelo dobro razložil. Imamo 6 točk oziroma 6 lokacij, za katere je potrebna stičnost ali zveznost. To je v shemi oziroma že na naslovnici DIP-a, ki smo ga pripravili na razvojni agenciji, takoj vidno. Pogoj ministrstva za naravne vire in prostor je bilo 0,5 hektara teh zelenih površin. Mi dosegamo oziroma presegamo te zelene površine, saj imamo, bom rekla, 0,7 hektara predvidoma urejenih zelenih površin. Tudi znotraj zelenih površin smo se trudili v razmerju 40-60 v korist urbane, zelene, modre oziroma te opreme, obvodne modre opreme. 40% ali manj gre na gradbeno, obrtniška, inštalacijska ali taka dela. Gospod je tu dobro povedal, da v smernicah ali pa vsebinskih izhodiščih, ki jih sicer dobimo iz tega operativnega programa iz evropske politike, je podrobno ali pa zelo zahtevno opredeljeno novost ta načela, da ne škoduje bistveno, da gre za na naravi temelječe rešitve,
uvaja se ali pa na novo se spostavlja neka oblika evropskega Bauhausa, to je arhitekturni vidik, verjetno boste o tem še več slišali. Tudi za naslednje programsko obdobje oziroma v prihodnje nas nekako usmerjajo v investicijah, kar je verjetno težje za občino, ampak potrebne bodo strokovne podlage, ki se nanašajo na podnebne spremembe, trajnostni prehod, še več obnovljivih virov energije in taki ali pa tovrstni projekti k temu prispevajo. Kar se tiče financ, smo tudi sledili okvirom sredstev, ki jih občina ima v okviru dogovora za razvoj regij DRR. In sicer govorimo po tekočih cenah o vrednosti investicije v višini 508.110 evra. Občina bo iz ukrepa urejanja zelene infrastrukture, ki spada pod specifični cilj 2.7, zaprosila oziroma vlaga ta projekt v okvir naboru projekta za Podravsko regijo, zaproša za 240 tisoč evrov. Gre za sofinanciranje iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Moramo pa vedeti, do konca tega meseca mi oddajamo nabor projektnih predlogov še, bom rekla, vseh občin Podravja za ta specifični cilj zelena infrastruktura. Kako bo s tem oziroma s to presojo, ki bo potekala še vso prihodnjo pomlad in še do razgovora oziroma podpisa pogodbe, se bo še marsikaj spreminjalo, te stvari bomo podrobneje opredelili tudi v projektni dokumentaciji in investicijski dokumentaciji, konkretno v IPEO, v naslednjih dveh letih. Sam začetek gradbenih del pa sama izvedba se pa predvideva v letih 2026 in prva polovica leta 2027. Tako da priliv teh sredstev pričakujemo do konec leta 2027. Mogoče še samo to, da bo podpis, predvideva se podpis pogodbe o sofinanciranju oziroma sama neposredna vloga šele konec drugega leta, saj glede na terminski načrt, ki smo mu nekako priča. Tu smo pa zelo pred, ne, tako smo pri nekaterih zadevah zadaj, ne, tu smo pa pest od spredaj. Tako, dobro, ja. Projekt je tudi na nivoju regije ocenjen in ima elemente za dobre točke oziroma za ustreznost po merilih, tako da tu smo res nekako sledili vsemu temu, tako da mislim, da ne vidimo ovir, da ne bi to bilo zeleno v Lenartu, še bolj zeleno. Ja, hvala lepa. To tematiko je obravnaval odbor za komunalno in gospodarsko infrastrukturo. Gospod Silvo Muršec, predsednik, želite podati poročilo? Ne želite, prosim, ja, odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati o tem predlogu? Kdo je bil prvi? Verjetno gospod Šuman, prosim. Hvala lepa, res malo vode spil vmes, da sem lahko spet se hitro prijavil. Ne bi nič druga samo vprašal, ker menim, da je ta zasnova zagotovo prijazna in prijetna in je potrebno podpreti. Imamo pri nas pač pri samih postavitvah teh zelenih površin kar nekaj težav, ki upam, da bodo v projektni dokumentaciji kasneje upoštevane, predvsem pri izboru rastlinja, ker imamo dosti kje, kar danes ni bilo povedano, težave z ilovnatimi ali pa lapornatimi tlemi. Ne? In to je tudi glavni vzrok, da pri nam dejansko ponikanje ne funkcionira. Ne? To je ena stvar, na kar bi opozoril, druga stvar pa je, ali je to možno, sicer smo menda, če sem prav slišal v uvodu, ta predlog zelenih površin vključiti še tudi v občinski prostorski načrt na nek način, ker sam ugotavljam, da v samem jedru Lenarta
praktično nimamo veliko zelenih površin na nek način zaščitenih in v tem smislu predvsem v duhu trajnosti in pričakovanih še slabših vremenskih razmer bomo take rešitve verjetno vedno bolj iskali in temu ziru samo pač mogoče še kakšen komentar, če bo kaj takega dejansko še možno zdaj vključiti oziroma se bo pol upoštevalo, drugače pa podpiram tak predlog. Hvala za besedo. Hvala. Gospod Aleš Smrdel. Hvala za besedo. Jaz sem zelo preprost človek, pa bi prosil, če mi lahko tudi v enem preprostem, enostavčenem pojasnilu poveste. Torej, koliko razumem, investicija je vredna 500 tisoč, od tega malo manj kot 300 tisoč financiramo iz lastnih občinskih sredstev. Projekt sam je zastavljen na 3 leta, popravite me, če se motim, pa mi res na kratko prosim povejte, kaj je dodana vrednost, kaj jaz dobim za teh, recimo, če bi dal iz svojega žepa za ta denar, oziroma kaj bo potem drugače. Absolutno podpiram zeleno, podpiram v bistvu vse to, kar je bilo na nek način nakazano, ampak dajmo biti, ker simple je najta boljša, ne? Dajmo biti konkretni, v enem stavku mi samo prosim pojasnite, da bom lahko tudi razumel, zakaj v bistvu ta sredstva grejo in kaj bo potem po tem projektu drugače glede na zdajšnje stanje. Lepa hvala. Jaz bom prosil gospoda Gostenčnika za dopolnitev, prvo pa bom jaz probal 4 stavke zložene povedati. V enem stavku ne bo šlo. Glejte, Lenart je zelen, ne? Smo tudi v projektu Green, pa ne vem kaj še vse. Kolega iz Žetal, gospod Botolen je na, ko smo imeli sestanek Podravske regije, se tak bi rekel, retorično vprašal, ne, je rekel, glejte, v okviru DRR-ja zdajšnjo v tej finančni perspektivi ne moremo praktično za nič druga občine, pa predvsem manjše občine, ne moremo koristiti evropskih sredstev za druga kot za te zelene zadeve. Ne. Je rekel, in zdaj jaz v občini Žetale, ne, kjer se nam zaraščajo površine, občina, tako rekoč, ljudje se izseljujejo, ne, in zdaj on lahko, ne, koristi sredstva za ozelenitev. Občina pa se zarašča, ne, to je bilo tako, ne, težko to obrazložiš, ne. Ampak glejte, mi pa smo skupaj z gospodom Gostenčarom in njegovimi sodelavci smo poskušali v ta projekt zapakirati neke naše želje že odprej, pa tudi še želje, ki so nastale morda lansko leto. Ne? In nam je na nek način, so nam ta sredstva, bodo nam prišla prav, ker, glejte, s tem želimo urediti okolico šole, kateri gradimo prizidek, zdaj pa seveda, ker pač moramo zagotavljati neke zveznosti, bomo po teh stopnicah naredili nek drevored, ki se bo dal umestiti, potem pa je spodnji del vodotoka Stare Globovnice, tisti, ki poznate ta prostor, smo zgornji del predlanskim ali kdaj že uredili. Eni so bili zelo zadovoljni, eni so bili čist nasproti temu, da smo ne vem kaj vse narobe naredili. Mi tak se zavedamo, da vedno vsega ne moramo narediti prav. No in za spodnji del Globovnice vse tja do Račjega gaja, pa smo si že predhodno zamislili učno pot. In bi rekel, bolj sonaravno ureditev tega spodnega toka Globovnice. In to je v tem projektu, ste upoštevali, ne? Upoštevali pa ste verjetno tudi tisto, kar je Zavod Logarica nam predlago, že predčasno, ne? Ker mi smo pa v dogovoru z direkcijo za vode,
s katerimi imamo dogovor, upam, da še ta dogovor velja. Mi smo zgornji del tega vodotoka smo financirali iz občinskega proračuna, spodnji del pa imamo obljubljeno od direkcije, da, bo na, da bodo nam pomagali tisti spodnji del financirati. Ampak mi pričakujemo, češ, da bo te, te pol milijona, ne, ali koliko je že na voljo, da bomo lahko pokoristili, ker zdaj kam bodo finance šle, kako bodo storitve čez dve leti, ne, to bomo videli, ne, kaj bomo še morali vse narediti. Potem pa seveda gorvodno, čez, torej ob globovnici preko magistralne ceste, ob globovnici, torej tistem delu, ki gre proti Svetemu Juriju, pa potem po teh, te pešpoti lahko pridemo na Jurovsko cesto, tam bi pa uredili tisto parkirišče, ki je res ena taka velika asfaltna površina, s to zeleno ureditvijo bomo pa seveda nekaj parkirnih prostorov zmanjšali, ampak bomo seveda naredili zadevo dosti bolj prijazno po tem predlogu. Seveda drugi del, oziroma pol pa imamo navezavo na to obstoječo poto, pot, katero je prej gospod Voglar povedal, da jo je treba vsaj malo popraviti in to bomo tudi storili. To je pa ta pot od, od doma za starejše proti naselju ob gozdu. Tam so pa trije lastniki teh gozdnih parcel, s katerih mi imamo že zdaj pogodbe za uporabo teh gozdnih površin. Ocenili smo, da je Lenarški park, ki je, verjetno se lahko strinjamo, lepo urejen, je za tako število ljudi, kot je v Lenartu, v neposredni bližini je, je dom za starejše, je vrtec, šola ni daleč, potem imamo tudi zdaj 70 varovancev, ki so prišli iz gradu Hrastovec, da, je, da se take površine potrebujejo in ta gost, bi rekel parkovni gost, ne, tako se bo to imenovalo oziroma v tem smislu bo to urejeno sonaravno, pa se že zdaj koristi oziroma koristilo se je že prej, ko smo mi to pot uredili. Takrat so vzgojiteljice iz našega vrtca, so se same dogovorile z enem od lastnikov tega gozda in jim je prijazno odstopil tam en del in tudi samo rejo, da ni bilo nevarno za otroke in so otroci tja v bistvu večkrat hodili in tam preživljali neke, bi rekel, lepe trenutke za njih. Ne? In mi smo zdaj to nekako v tem projektu zauzeli in gospod Gostenčar z njegov, pač kot krajinski arhitekt, je pa spravi, vi pa ste spravili to v neke okvire. 8 stavkov je bilo, ne 4, ne? Hvala lepa. Prosim, če lahko ja še me dopolnite. Ne vem, če je sploh potrebno, ker ste mi v bistvu ste razložili vse, no, če lahko dodam, imam tudi težavo v enem stavku. No. Vendarle na eni strani dobivamo neke točkovne ureditve ali pa površinske ureditve parkovne, ki, ki imajo vsebino ali v neposredni bližini osnovne šole ali ob tem naravoslovni poti ob Račen Gaju oziroma Globovnici ali v parkovnem gozdu in pa športnem parku in na drugi strani ta pomemben element, ki mislim, da prinaša dodano vrednost, je nek uniformiran element, se pravi parkovne poti, kjer, kjer nimamo prometa, praviloma z drevoredom ali obsajen, ki pomeni neko ugodnejšo, prijaznejšo, varnejšo, v smislu tudi klime, ne, pot za, za za različne strukture prebivalstva. Zdaj, na glavno bi rekel, da jasno ne rešuje vseh problemov odprtega prostora in ne prinaša čarobnih obljub, ne? Ampak vendarle pa je to ena dodana vrednost, ki jo lahko tudi druge vidimo. Če bi pa me res morali za en stavek ali pa za eno slogan, ne, bi pa prenesel enega, ki je danes zelo popularen. Sicer
še enkrat, ne z rezervo ga prenašamo v Lenart, ne, ampak danes je tako na področju zelenih površin eno tako skoraj da železno pravilo, ki govori 330-300, ne, jasno zaradi všečnosti tudi številk in to, ki pa pomeni, da iz vsakega stanovanja, ne, naj bi videl tri drevesa, 30% površine soseske naj bi bilo pokrito z drevesnimi krošnjami in v rangu, spravi v radiju 300 metrov bi morala biti ena parkovna površina dosegljiva. Zdaj, ne glede na to, v kakšnem okolju smo, ne, govori ta standard o neki res pomembnosti zelenih površin. Da ni to samo zeleno, zato ker je zeleno, ampak ima neko dodano vrednost. Pa še mogoče tisti odgovor na specifiko rastiščnih pogojev, se zavedamo tega, ne, to smo videli. Jaz mislim, da se bomo poskušali prilagoditi, v, če bomo prišli tako daleč v projektni dokumentaciji in upoštevati. Hvala lepa. K razpravi smo spodbudili gospoda Silva Muršeca, prosim. Hvala za besedo, gospod župan. Res je, tudi na našem odboru smo se kar konkretno pogovarjali o tem DIP-u in seveda pozdravljamo idejo, vsaka novost je dobrodošla, vendar po mojem osebnem mnenju menim, da bi se ta zadeva nekako najciklično nadaljevala tudi skozi trško jedro, saj tudi sami tukaj navajate med specifičnimi cilji operacije, en izmed njih pravi vse ureditve povezati z zgodbo kraja, njegovo trško identiteto in zgodovino z okolico. Torej, jaz to razumem, da se v, to, v ta projekt vključi tudi center kraja, in kot ste sami povedali, 30% zelenih površin, torej površin pokritimi s krošnjami, jaz se iskreno dvomim, da je 30% naselja kraja Lenart pokritih z drevesnimi krošnjami, zato se zazemam za to, da bi ob glavni cesti smer, torej na Mariborski cesti, pohvalno ste že zasadili, pa tudi seveda druge drevesa, super, ampak samo trško jedro je po moje preveč monotono, torej preveč odeto v tlakovce, okay, tle, po, z, menim, da je premalo dreves in menim, da bi morala biti drevesa vse od te prireditvene ploščadi naprej dol proti smeri Gornje Radgone do krožišča in menim, da je tam tudi dovolj prostora na pločnikih, kjer bi se dalo umestiti drevesa in potem še tudi drevesa na tem, za tej zeleni površini pred parkiriščem pri gostilni 29. Torej, en tak drevored, ki, torej tisti drevored, ki se začne na ovinko na Mariborski, bi se nadaljeval tukaj skozi in potem še seveda tudi kje druge, torej v smeri skozi center proti domu za ostarele, tako da bi s tem, ko bi začeli z to zelenitvijo, s temi, kot ste rekli, s temi zelenimi otoki pri šoli, uredili okolice šole, šli po stopnicah dol po globovnici in navzdaj navzgor bi naredili neki zaključek. Ne? In torej s tem projektom bi tudi sam center lahko pridobil drevesa. Kar se pa tiče gračega gaja, ne, se iskreno bojim, da bo to moralo biti, za, torej tiste pešpoti in potke bodo tam morali biti zelo premišljeno narejene, ker vemo, da pri višjih vodostajih globovnice tam zelo rado poplavlja in bo treba to tudi upoštevati, ne, tako da bo potem, ko bo zadeva tako daleč, da potem ne bo še kaj pod vodo. Toliko za enkrat, hvala lepa. Hvala lepa. Še podžupan, gospod Franci Ornik. Ja, pozdravljeni še z moje strani, čist na koncu. Upam se, no. No, tako vprašanje, kot se je postavilo svetniškemu kolegu Alešu Smedelju, se tudi mene postavilo, ko sem prebiral to gradivo, pa tudi ob nastajanju tega gradiva, kaj za ta denar Lenart dobi, ne? Ampak gotovo pri zasaditvah dreves, drevoredov v prvi fazi ali pa vsaj nekaj let, nekaj dosti na dolgi rok pa gotovo, ne, če hočemo nekoč, takrat, ko bomo mi že predvsej, vse tisti, ki smo že malo bolj v zrelih letih,
Če hočemo imeti pravi, kakaj pravi drevored, ga moramo pravi čas zasaditi, tako da to je verjetno res naložba, ki na kratki rok ne prinese kaj dosti, na dolgi rok pa je absolutno, absolutno potrebna za vsak neki taki kraj kot je Lenart verjetno, tako da. Ne gre gledati tega samo z nekega finančnega vidika, koliko bo to stalo, ampak je to neka zelena naložba za dolgi rok. Hvala lepa. Vidim, da ni več prijavljenih k razpravi. Mislim, da so pogoji za odločanje. Prosim, da odločite z glasovanjem o tej točki dnevnega reda. Za je glasovalo 10 članov občinskega sveta, proti 1. Sklep je sprejet. Spoštovane svetnice in svetniki, izčrpali smo vsebino današnjega dnevnega reda. Zahvaljujem se vam za sodelovanje, zahvaljujem se tudi vsem povabljenim, koliko še vas je ostalo tukaj, za pripravo dokumentov in obrazložitve. In če bomo dobili vsa soglasja, bomo se zagotovo vsaj v roku enega meseca srečali. Sicer pa je, kot sem že čisto vodoma omenjal, je občinski praznik pred vrati. Mislim, da bo Kvijas, Komisija za volitev in imenovanja, obdelala morebitne prispele vloge, ki nedvomno bodo za nagrajence in takrat bo jih potrebno tudi obdelati in tudi o njih odločiti. Tako da bomo se dobili zagotovo, moramo to storiti pred tam nekje v začetku, najkasnije v začetku meseca novembra ali pa konec tega meseca. Tako, kot rečeno, zaključujem 12. redno sejo dnevnega, 12. redno sejo zaključujem in vam želim torej lep zaključek tega današnjega deževnega dne. Hvala lepa.